Namen AEQ vaj ali pa AEQ vaje so v bistvu način, kako oseba začuti dejansko stanje povezanosti telesa z zavestjo ali pa in vpliv zavesti na telo. A so prav kakšne posebne veščine, ki se jih lahko posameznik, ki na redni bazi izvaja AEQ vaje, med izvajanjem uči? Veščine, ja. Vztrajnost, odločnost, razumnost, izkušenost, modrost, tudi potrpežljivost, pa, kar je še skoraj mogoče, vsaj tako na hitro rečeno, še najbolj pomembno, začne ločevati sočutnost od usmiljenja. Ljudje večinoma spet spontanost jemljejo samo kot pozitivno nekaj, da je bilo, je bil tako spontan, ker se je tako dobro uživel v, ne vem, film, ki ga je gledal, ali pa smo se smejali, smo se dobro imeli, je bilo tako spontano, ne. Samo spontanost je tudi jeza, bes, gnev, protest, prezir, da nekomu pokažeš, da se ti gnusi, ker je pač nekaj takega naredil, gnusnega, ne. In zdaj ta spontanost po ljudem običajno ni všeč, ne. Osnovno merilo ali pa test kvalitete ali pa pravilnosti izvajanja vaj je, bolj kot vemo, kaj delamo, bolj pravilno izvajamo vajo. Manj, ko vemo, kaj delamo, bolj nepravilno izvajamo vajo. Osnovna razlika med zavestnim pa podzavestnim vplivom na telo pa je, da podzavesten je kroničen, se ponavlja, ne more biti drugačen. Zavesten je pa kreativen, je pa drugačen, se pravi, lahko ga spreminjamo, ker zavest se lahko uči, podzavest pa ponavlja že naučeno. In zdaj, ko pravilno izvajamo vajo, se vedno bolj zavedamo, kaj delamo, tako tisto, kaj je prav, kot tisto, kaj je narobe. Zdaj, jasno pa je, da koliko pa določiti, kaj je prav pa kaj je narobe, je pa na osnovi posledic in občutkov, ki jih dobivamo iz telesa. In pol, ko nekaj časa delamo vaje, pa zmanjšujemo senzorno-motorno amnezijo, pa lahko pridemo spet nazaj v to pisarno, pa je vse enako, ampak mi bomo pa začutili, da se v tej pisarni ne počutimo dobro. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem AEQ podcastu z AEQ vajami do bolj sproščenega življenja. Sem Nina Smole in danes je z mano v družbi avtor AEQ metode Aleš Ernst, s katerim bova spregovorila o AEQ vajah. Aleš, živjo. Zdravo. Danes se bova osredotočila predvsem na to, kaj so AEQ vaje in pa kakšen je vpliv in učinek AEQ vaj na posameznika, ter v nadaljevanju, kakšne so posledice na življenje in pa medsebojne odnose osebe, ki se uči AEQ metodo in tudi AEQ vaje redno izvaja. In menim, da boš lahko z današnjimi vprašanji lahko poglobljeno razložil vpliv zavesti na telo, hkrati pa tudi s tem odgovoril na mnoga vprašanja, ki si jih zastavljamo ne samo učitelji AEQ metode, ampak tudi tisti ljudje, ki AEQ metode še ne poznajo ali pa so za njo slišali, pa ne vejo točno, kaj AEQ vaje so. Tako da, glede na to, Aleš, da imam pripravljen kar veliko enih vprašanj, predlagam, da kar začneva, če si za. Pa dejva. Odlično. Zdaj najprej bi te prosila, če lahko na čim bolj preprost način razložiš, kaj pravzaprav sploh so AEQ vaje in da si ob tem predstavljaš, da na to vprašanje odgovarjaš za nekoga, ki še ni slišal za AEQ vaje. Namen AEQ vaj ali pa AEQ vaje so v bistvu način, kako oseba začuti dejansko stanje povezanosti telesa z zavestjo ali pa in vpliv zavesti na telo. Torej tudi njihov glavni namen je, torej, da zmanjšujejo temu stanje, ki mu v AEQ rečemo senzorno-motorna amnezija. To je pa stanje, ko je zavedanje dejanskega stanja v telesu popačeno ali izkrivljeno oziroma potlačeno, in oseba se v bistvu ne zaveda realno, v kakšnem stanju je. Seveda glavni razlog za tako stanje v telesu je pa tudi okolje, v katerem to telo je ali pa je bilo dosti dolgo časa v preteklosti, da je razvil
potrebo po kronični blokadi jasnega čutenja. In ker ne dobimo v zavest dejanskega stanja, se pride pol do senzorne iluzije, ker pomeni, da čutimo sebe ali pa doživljamo okolico, vpliv okolice na nas ali pa naš vpliv na okolico neresnično. In na osnovi tega seveda potem tudi logično sprejemamo napačne odločitve, imamo napačne misli ali pa misli, ki dejansko niso usklajene z realnim stanjem in je potem izjemno težko ali pa nemogoče iti v delovanje, vpliv zavesti na telo in posledično vpliv telesa na okolje, s katerim bi tisto, kar nas kronično moti, ovira, ogroža ali omejuje, odpravili. Se pravi, bi lahko rekla, da je ravno okolje tisto, ki preprečuje, da bi se zavedali te kronične napetosti v našem telesu? Preprečuje ali pa zahteva, ali pa potrebuje, pa čisto odvisno, ker seveda tukaj je treba takoj povedati, da ločimo med akutno pa kronično senzorno-motorno amnezijo. Ne. Akutna senzorno-motorna amnezija je takrat, kadar morate ali pa moramo zmanjšati občutljivost na dejansko stanje. Sprav, ne počutimo se dobro, pa moramo iti v službo. Zdaj, lahko bi rekli, jaz se ne počutim dobro, bom ostal doma. Zdaj, mogo eni to lahko naredijo, drugi ne, enkrat ja, drugič ne. Ampak če moraš iti, boš pač naredil akutno senzorno amnezijo, da ne boš čutil več ali pa da boš potlačil tisto, zdaj, ali jo narediš sam, s tem, da zakrčiš mišice, spremeniš dihanje ali pa vzameš kakšno sredstvo, da ti pomaga spremeniti prevodnost živčnega sistema in s tem v bistvu zmanjšaš sposobnost čutenja po senzornem delu živčnega sistema, kako si. In pa v bistvu ustvarjaš iluzijo, da si okej, da je okej, če greš v službo, zato ker moraš iti v službo ali pa hočeš iti, se vseeno. In zdaj, seveda imamo pa kronično varianto, kjer se pa to, če se akutno dosti dolgo ponavlja, se pa logično zaradi ustroja živčnega sistema nekaj, kar smo najprej zavestno ustvarili, potem počasi premaknil podzavest. In dobimo pol pa kronično popačeno zavedanje telesa in potem lahko hodimo dolga leta v službo, če vzamem ta primer naprej, v kateri se ne počutimo dobro, v kateri so recimo medčloveški odnosi takšni, da nam ne bi smeli ustrezati po neki zdravi pameti. In seveda pa tudi posledično vidimo na telesu, na psihi, na odnosih, da nas nekaj mori, da nas nekaj bremeni, da nas nekaj teži, da nas nekaj na nas vpliva bolano. Pa zaradi kronične senzorne amnezije v bistvu ne moramo določiti, kaj je, in pa iščemo vzroke skozi drugod, tam ne. In iz tega lahko sklepamo pa seveda tudi, da okolje je tisto ta glavno, ki vpliva na telo, ne. Telo vpliva na živčen sistem pa vpliva na osrednji živčen sistem, katerega del je tudi zavest. In je okolje tisto, ki v bistvu ustvari pogoje ali pa potrebo, da začnemo zaznavati kronično nerealno. In v takem stanju se potem razvijajo vsi pogoji za kronična stanja, vnetja, bolečine, bolezni, ne. In tudi kronično neurejene odnose. In logično je pa tudi pol naprej, da če hočemo to izboljšati ali pa odpravljati, da moramo na nek način vplivati na celoten sistem, da ga spremenimo na boljše. Če ga hočemo spremeniti na boljše, ga moramo pa boljše čutiti. Kar pa seveda pomeni soočenje z realnostjo, z resnico, ki pa ni prijetna, ne. In tukaj noter paše pa pol AEQ vaje, ki tistemu, ki jih izvaja na primeren način, ob primernem znanju, ne, ker niso samo vaje, mora biti tudi filozofija zraven, da skozi vaje začuti ali pa začne čutiti dejansko stanje in s pomočjo teorije, poučenja AEQ učitelj ne pobegne stran od tega stanja ali pa se ne bori proti njemu, oziroma ker mu ne ustreza. A bi lahko mogoče temu dodal še,
A so prav kakšne posebne veščine, ki se jih lahko posameznik, ki na redni bazi izvaja AEQ vaje, med izvajanjem uči? Veščine, ja. Vztrajnost, odločnost, razumnost, izkušenost, modrost, tudi potrpežljivost, pa, kar je še skoraj mogoče, vsaj tako na hitro rečeno, še najbolj pomembno, začne ločevati sočutnost od usmiljenja. In skozi to sočutje, ki ga skozi vajo razvija, seveda moram poudariti tukaj, da sama vaja ni dost, da razvije sočutnost ali pa pravilno sočutnost. Ampak je treba zraven dvigovati čustveno zrelost. Se pravi, ker izvajanje vaj, AEQ vaj pa dvigovanje čustvene zrelosti morata iti z roko v roki, ker če ne, se pride do zlorabe vaj. Ne? In pol te vaje, namesto da bi koristile, škodujejo. Ampak v praksi je glih zaradi medgeneracijskih travm pa prenosa travm iz otroštva v sedanjost, ima večina ljudi, ali pa bi lahko rekel skoraj vsi ljudje, če ne vsi ljudje, ki imajo kronične težave, kronično neurejen odnos s telesom. In so do telesa ali preveč sočutni, ali premalo sočutni, ali pa sočutje mešajo z usmiljenjem, ali pa namesto sočutja čutijo do telesa močen odpor, prezir, sovraštvo, gnus in podobna čustva. In ko delajo vaje nekaj časa, skozi vajo v bistvu začnejo spoznavati, kako grdo so delali z lastnim telesom. Samo to spoznanje pa običajno terja nekaj časa, pa nekaj poguma, pa vztrajnosti, pa odločnosti, da prideš do tega, ker je na žalost odnos odrasle osebe do svojega telesa enak odnosu staršev te osebe do njega, ko je bil otrok. Zdaj tega, kak odnos je bil, ko smo bili otroci, to popačimo ali pozabimo, ali pa gremo v amnezijo spomina in imamo občutek ali pa mnenje, da je bilo okej, da ni bilo tako slabo, se smo imeli radi ali pa tako. Sam pa lahko recimo dovolj izkušen AEQ učitelj že po parih minutah izvajanja vaje, ko stranko vodi vajo, ali tako individualno ali skupinsko, vidi, kako navodila, ki jih daje določen izvajalec, razume pač po svoje, ne? In ko opazuje, kako vaja dela, dobi občutek, kot da se bori s telesom, kot da tepe telo, kot da ponižuje svoje telo, kot da ga poskuša prizadeti. In to je zelo pogosto tako jasno, očitno. Seveda, ko to poveš pa tem izvajalcu vaje, to ni. Ne. Ja, verjetno niti ne razume, ne? Seveda, zaradi lastne senzorne amnezije niti on dojema, da je njegov odnos do telesa standarden, običajen, sploh normalen za njega, ne. Za nekdo, ki pa iz strani gleda, pa ni zraven čustveno vpleten v njegovo zgodbo, ne, pa drugače sočustvuje z njim, ne, bo pa videl, ne, ker po AEQ-ju je sočutje takrat, kadar lahko kvalitetno in učinkovito sočustvujemo z nekom. Kar ne pomeni, da ga tolažimo ali pa da mu poskušamo pomagati tako, kot večina ljudi klasično razume besedo sočutje. Ampak pomeni tudi to, da tej osebi povemo, kaj vidimo, kaj smo opazili, kaj vemo, kaj razumemo, kako mi gledamo na določeno stanje in mu njegovim čustvom, njegovim čustvovanju, njegovim čustvenem odnosu dodamo svoje čustvovanje, razumevanje, svoje izkušnje, svoje znanje, svoj odnos do tega, kar nam je povedal pa pokazal, in tako z njim sočustvujemo. In mu s tem omogočamo, da vidi in začuti drugačno perspektivo pogleda na isto stanje, kot ga ima on ali ona. In zdaj, ko to prenesemo na AEQ vajo,
dejansko skozi AEQ vajo lahko oseba postopoma začuti, kako njegovo zavestno dojemanje sebe, pa odnos do lastnega telesa, pa kako telo dojema njega kot celoto, njegovo zavest, da je lahko zelo drugačno od tistega, kot smo bili prepričani, da je. In seveda je ta drugačna, ta spoznanja o tem, do kje in na kak način sočustvujemo, naša zavest sočustvuje z našim telesom, je za večino izvajalcev vaj, oziroma učencev AEQ metode še najbolj zahtevno, ker potem se mora soočiti s tem, da spozna in potem sam se prizna, kako je s svojim lastnim telesom dolga leta delal nevede, nehote, ali pa vede, hote zato, ker je hotel ali pa moral, zelo grdo, ne. In seveda potem mora iti čez eno lahko tudi daljše obdobje, ko ga telo enostavno zaradi nespoštovanja do njegove zavesti noče poslušati, ne. Ker tako kot, če si predstavljate, ne vem, da ima delavec slabega šefa, ga bo tudi ne bo poslušal, razen če ga bo moral, ne. In pa seveda, ker naša zavest tega ne razume na tak način, ker je zaradi senzorne amnezije dojema telo relativno, ne pa realno, pol misli zavest, da je telo problem, v bistvu je pa cel čas problem v zavesti ali pa v odnosih do nas kot celote v preteklosti. Kaj pa bi rekel, komu so AEQ vaje namenjene oziroma za koga je primerno, da AEQ vaje izvaja? Ja, za vse osebe, ki imajo kronične težave, ne samo na telesni ravni, ampak tudi na mentalni ravni, na psihični ravni, na kognitivni ravni, na ravni odnosov, poslovnih odnosov, medsebojnih odnosov, ožje, širše in izven družine. Zaradi tega, ker je osnovna logika AEQ je ta, da če se nekaj kronično ponavlja, naj si bo dobrega ali slabega, pomeni, da imamo v podzavesti določene oblike nevronskih mrež, ki tvorijo določene pogojne odzive in se potem v določenih okoliščinah odzovemo na določen način. Se pravi, naš odziv pol vodi v dejanja ali pa da ne naredimo določena dejanja, čeprav bi morali, ali pa jih naredimo na neprimeren način, v neprimerni količini ali pa ob neprimernem času, ali pa v ločenosti od dejanskega konteksta, ker se konteksta ne zavedamo zaradi senzorne amnezije, ali pa imamo mi en kontekst, v resnici pa drug, ne. In v takem primeru je več kot očitno, da je povezava znotraj take osebe med njenim telesom in zavestjo popačena ali potlačena. In v takem primeru so AEQ vaje primerno narekovajih zdravilo, s katerim lahko postopoma začnemo vplivati na senzorno amnezijo, začnemo bolj se zavedati, v kakšnem stanju smo v resnici, postanemo tudi bolj primerno sočutni, kar ne pomeni nujno, da telo samo, da bolj pazimo na telo, ker imamo tudi primere, ke pa oseba, ki je bila preveč v vato zavita ali pa je imela, recimo, taki primeri so najbolj tipični takrat, kadar je moral otrok igrati ali pa prevzeti vlogo porcelanastega kipa ali pa lutke, ki je bila v okras, recimo določenem članu družine ali pa družini kot celoti. In taka oseba je bila preveč pomembna, da bi se lahko poškodovala. Ni smela tvegati, da bi šla v določeno neznanost, nevarnost, avanturo, ne. In seveda potem v podzavesti razvije cel kup odvisnih vzorcev, katerih namen je, da je preveč pasivna, preveč neaktivna, preveč neživa, ne.
Seveda pri taki stranki je treba pa potem na njo skozi razlago pa skozi primerno izvajanje, vodenje vaj pa izbiro vaj vplivati na to, da dojame, da je premalo agresivna, da je preveč pasivna, da je preveč neživa in seveda je pol to, ko recimo greš v tako, ko delaš tako stranko, je podobno, ko bi gledal Ostržka, ko se je spreminjal iz lutke v živega fanta, ne. In seveda je pa vsaka transformacija take vrste je zahtevna in pogosto tudi boleča. Ne telesno nujno, ampak bolj mentalno, psihično, ker pride pol do celega kupa otožnosti, razočaranosti, izdanosti, izigranosti, ko dojameš, ko začneš postajati vedno bolj živ od znotraj, čeprav si bil tudi prej, ne, telo je bilo živo, zavest je bila živa, samo vmes je bilo ena puščava, kjer je zelo malo kaj čez šlo, ne. In pol je telo živo v enem svetu, zavest v enem drugem svetu, ki nista med sabo bila kaj veliko povezana. In pol, ko oseba v določeni točki spozna, da nekaj fejst narobe, ne, čeprav na zunaj izgleda pa vse super, ne, to je spet razlika med realnim pa relativnim, potem skozi vaje začne postajati vedno bolj aktivna, pa tudi agresivna, da vaje v obeh smereh delujejo, ne, in da umirjajo nekoga, ki je preveč, ki je kronično agresiven, ga je treba skozi vaje naučiti, da začuti to kronično agresivnost in jo pol skozi vaje in skozi vedenje pa dvigovanje čustvene zrelosti počasi izboljša v učinkovito uporabo agresivnosti, se pravi, ko je treba, si akutno agresiven, drugače si pa pol umirjen, ker skozi agresijo urediš tisto, kar te moti, ovira, ogroža ali omejuje. Nekdo recimo, ki je pa kronično pasiven, ga je treba pa skozi vaje v bistvu učiti pa voditi skozi razlago, da se aktivira in da se postopoma zmanjša njegov odpor do posledic njegovih odločitev in dejanj, ne. Še posebej zato, ker so te ljudje pol kar nekaj časa zelo razočarani nad vedenjem in vplivi njihovih staršev na njih, ki so iz njih naredili lutko, ne. In so jim vzeli kar nekaj lahko desetletij življenja. In bolj, ko se skozi vaje tega začne zavedati, da nisi lutka, ampak da si že celo življenje živa oseba, ki pa je zaradi takih ali drugačnih zavednih ali pa nezavednih interesov vplivala, okolica na njo vplivala, da je dejansko šla, da je postala na zavestni ravni, se je vedla kot lutka, čeprav v resnici realno je bila pa živa oseba, ne, se pravi, in Ostržek v leseni in v živi obliki v eni somi, ne. Je pa pol to pripelje do močnega in povsem logičnega nezaupanja v svoje lastne odločitve, ne, ker če začneš razmišljati, da tvoji starši ali pa eden od njih, da so kljub temu, da so bili odrasli, bi mogli biti zreli, izkušeni, pravični, modri, da so zaradi takih ali drugačnih interesov hoteli iz otroka, so rabili otroka, da bo deloval kot lutka, ne. Ti si pa njihov naslednik, njihov potomec in pol jasno in čisto razumsko, logično, da ne zaupaš svojim odločitvam, ne. In ta vzorec je recimo še posebej pogost takrat, kadar je en od staršev, običajno je mati, hoče preprečiti, da bi otrok odrastel zaradi tega, da ne ostane sama, ne, ker zdaj recimo, če ima slab partnerski odnos ali pa neobstoječ partnerski odnos ali pa celo terminira partnerski odnos kmalu po rojstvu otroka, zaradi tega, ker se boji moškega, da bi otroku ali pa njej kaj naredil, pol moškega recimo odžene stran in pol otroka si prisvoji in pol hoče biti večna mati, večna skrbnica, ne, in zdaj, če hoče ustaviti vpliv časa na otroka, ker čas na otroka pa vpliva, da otrok odrašča, ne, in del odraščanja je pa pol tudi, da zapusti
starše, ne, da se loči od staršev. Potem taka oseba, sem imel že tudi primere, ko so bili očetje v tej vlogi, ampak mogoče na 10 primerov je en tak, da je oče, od 9 primerov je bilo pa mati. Je pa, da je enostavno starš otroka v bistvu spremenil v kip in jo postavil na pedestal, to osebo, in recimo, ko dela vaje, se pri taki osebi vidi, da nad medenico je ena oseba, pod medenico je pa čisto druga oseba, in včasih, ko gledaš, imaš tak občutek, kot da ga je enkrat v preteklosti čarovnik prežagal na pol, pa ga pa ni dal dobro nazaj skupaj, in je ogromna razlika. In seveda, ko to, samo eno je, da to, kot jaz to vidim, ne, da se namen vaje, pa da pa to, kar jaz vidim, ta oseba začuti, ker šele potem lahko v resnici spozna, kaj ji govorimo skozi razlago. In verjetno se taka oseba, ki je kronično pasivna, lahko prepozna tudi potem, da ima težave z sproščenostjo, spontanostjo, da mogoče niti ne zna biti spontana v svojem življenju. Ali pa da se sooča z velikim stresom, mogoče celo izgorelostjo. Je to povezano s tem? Ja. Seveda, ker zdaj ljudje večinoma spet spontanost jemljejo samo kot pozitivno nekaj, da je bil tako spontan, ker se je tako dobro uživel v, ne vem, film, ki ga je gledal, ali pa smo se smejali, smo se dobro imeli, je bilo tako spontano, ne. Samo spontanost je tudi jeza, bes, gnev, protest, prezir, da nekomu pokažeš, da se ti gnusi, ker je pač nekaj takega naredil gnusnega, ne. In zdaj ta spontanost po ljudem običajno ni všeč, ne. In seveda spontanost je direktno povezana z odsotnostjo senzorno-motorne amnezije, ne. Ker zdaj bolj, ko imamo senzorno-motorno amnezijo, naj si bo akutna ali pa kronična, manj smo spontani, kar je čisto logično. Zdaj, seveda pogosto je v življenju nujno, da sploh, če si odrasla oseba, da moraš spontan odziv zablokirati ali pa ga popačati v nek drug, recimo bi spontano bi nekoga bi mu pokazal ali pa povedal, ko ga preziraš, samo se recimo te osebe bojiš ali pa imaš dolgoročni interes drugačen, in zdaj, če bi mu to pokazal v spontani in avtentični obliki, bi se ta oseba pol spremenila odnos do tebe in bi pol izgubil mogoče kakšne ugodnosti ali pa bi šel, ali pa bi ta sprememba odnosa do tebe te peljala pol v to, da bi se mogel bolj boriti za sebe, da bi mogel prevzeti več odgovornosti, da bi mogel se preseliti, zapustiti to delovno mesto ali pa iti v drugo podjetje delati. In v takem primeru boš namesto tega, da mu boš na obrazu pokazal prezir, pa v očeh pokazal prezir, se bo začel smejati tako. Ampak drugače, kot se smeji nekdo, katerega smeh je spontan odziv na neko zadovoljstvo, na nekaj dobrega, in ta, recimo, smeh, ki prekrije prezir, ne bo imel tistega zvena, ne bo zvonki smeh, ampak bo bolj tak zlovešč smeh. Samo zdaj je spet pa odvisno, kakšno senzorno amnezijo pa čustveno zrelost ima tista na nasprotni strani, ali bo to sploh opazil. Ker če imaš recimo nižjo čustveno zrelost pa višjo senzorno amnezijo, ti tudi ni v interesu, da bi opazil, da se ta smeje prezirljivo, ampak boš njegov smeh popačil, da je okej. Zdaj, ker tudi ti nočeš imeti z njim konflikta ali pa imaš že toliko problemov, da nočeš še tega dati gor, bo ta enkrat drugič prišel na vrsto. Tako da ta popačenost, ki vodi v izgubo realnega odnosa do sebe, ki je predpogoj za kronično utrujenost, izgorelost in tudi vse ostale kronična stanja, ne, je prisoten tako pri kronično pasivnih kot pri kronično aktivnih ljudeh, ne. Sprav, ta kronično pasivni pravi, ko rečemo, da je zombi, ne. Kronično aktivni so pa trije, so pa
imate lahko podmornico, letalo ali pa aktivatorja, ne. Da lažje definiramo pri interni uporabi, ne. Da opazuješ osebo, pa gledaš, kakšna je, pa od kod ima to, in pa vidiš na osnovi, kako stoji, govori, kako se vede, kakšna je njegova telesna govorica, katere besede uporablja, kak ton ima, na kak način govori, kaj sploh pove, kakšna je njegova zgodba, kaj mu je všeč, kaj mu ni všeč, ga lahko zelo lepo že definiraš. Pa ko mu pa rečeš, da gre še vaje delati, tam pa sploh ne, ti si pa kot en tak detektor laži, ki pokaže pa kakšen je dejanski odnos njegove zavesti pa njegovega telesa v obeh smereh. In pol, ko imaš dovolj izkušenj kot AEQ učitelj, lahko iz načina izvajanja vaje lahko zelo natančno definiraš, kakšno funkcijo ima njegova podzavest v ohranjanju odtujenosti med telesom pa med zavestjo, zato da lahko ta oseba si v zavesti ustvari dovolj veliko iluzijo, da prenese ali pa preživi še naprej v določenem okolju, v določenih odnosih, brez da bi jih šla spreminjati. Okay. Če se majčkeno vrneva na AEQ vaje, kako bi razložil, recimo, marsikdaj lahko naredimo tudi kakšne napake pri izvajanju vaj, ali pa se tisti, ki jih izvajamo, sprašujemo, a delam vajo prav ali pa narobe. Česa je to odvisno in kdaj vemo, da delamo vajo prav, pravilno, da jo izvajamo, in kaj so tiste najbolj pogoste napake pri izvajanju? Osnovno merilo ali pa test kvalitete ali pa pravilnosti izvajanja vaj je, bolj kot vemo, kaj delamo, bolj pravilno izvajamo vajo. Manj, ko vemo, kaj delamo, bolj nepravilno izvajamo vajo. Iz enostavnega razloga, ker je pač, ker je namen vaj zmanjševanje senzorno-motorne amnezije, pomeni, da je povezava med telesom in zavestjo po senzornem delu živčnega sistema vedno boljša in vpliv zavesti na telo po motornem delu živčnega sistema vedno bolj močen ali pa primeren. Je logično, da nižjo, ko imamo SMA, bolj vemo, kaj delamo. Zdaj, kaj pomeni bolj vem, kaj delam, je, da bolj čutimo telo v zavesti, kar pomeni, da se senzorna amnezija zmanjšuje. In zaradi tega, ker bolj vemo, kaj delamo, oziroma drugače, bolj točno povedano, bolj se zavedamo, kaj delamo, lahko pa seveda potem tudi na osnovi bolj jasnih senzornih podatkov in bolj realne slike, kaj počnemo, zavestno vplivamo po motornem delu živčnega sistema na telo in s tem seveda je vpliv zavesti na telo večji in lahko spremenimo izvajanje vaje zaradi zavestnega vpliva na telo. Ker osnovna razlika med zavestnim pa podzavestnim vplivom na telo pa je, da podzavesten je kroničen, se ponavlja, ne more biti drugačen, zavesten je pa kreativen, je pa drugačen, se pravi, lahko ga spreminjamo, ker zavest se lahko uči, podzavest pa ponavlja že naučeno. In zdaj, ko pravilno izvajamo vajo, se vedno bolj zavedamo, kaj delamo, tako tisto, kaj je prav, kot tisto, kaj je narobe. Zdaj, jasno pa je, da koliko pa določiti, kaj je prav pa kaj je narobe, je pa na osnovi posledic in občutkov, ki jih dobivamo iz telesa. Ali nam je nekaj prijetno, ali nam je neprijetno, ali je težko, ali je lahko. Koliko lahko sledimo navodilu AEQ učitelja, ki nam reče, ki ne daje samo navodil o smeri in pritisku ali pa kaj premakniti v katero smer, ampak zraven dodaja tudi bolj taka subjektivna navodila, pojte počasi ali pa zmerno ali pa nežno ali pa bolj odločno ali pa močneje ali pa postopoma povečujte jakost pritiska in potem lahko izvajalec razmišlja in se ukvarja s tem, ali in v kakšni meri je on sposoben počasi premakniti
nogo. In seveda, kaj je to počasi? In jasno, recimo, ko bo vaja delal drugič, bo počasi za njega nekaj. Ko bo delal 2 meseca, bo pa lahko rekel, joj, viš, če se spomnim, kako sem delal ta gib na začetku, zdaj drugače razumem, kaj je počasi. In seveda, če se vrnem na tisto, kar sem prej razlagal o sočutnosti, bolj ko se on skozi vajo in zmanjšano senzorno motorno amnezijo zaveda, kaj je počasi, na drugačen način, kot recimo 1 mesec nazaj, bolj je lahko sočuten do telesa, ko ga po stari navadi priganja in misli, da je počasi samo zato, ker je manj hiter. Ker med manj hiter pa počasen je lahko zelo velika razlika. In seveda, bolj ko bo pri vaji začutil, da počasi ima več stopenj, pa da je zdaj njegova počasnost prišla na nek drug nivo, kot recimo 1 mesec nazaj, prej bo v vsakdanjem življenju razumel, kdaj je prehiter in kdaj bi mogel upočasniti. In seveda je logično, ker bolj čuti in bolj čuti telo v zavesti in potem lahko zavestno bolj upočasni izvajanje vaje, bolj bo lahko tudi takrat zavestno vplival na sebe in bo upočasnil pač karkoli že počne. Ali vožnjo avta, ali ne vem, pripravo nečesa drugega. In bo pol, ko bo to naredil, bo včasih že enkrat, če bo pa večkrat, bo pa sigurno prišel do tega, da bo spoznal, koliko sem jaz to dolg delal, hiter pa prehiter, čeprav zdaj šele vidim, kaj je prehiter, ker problem teh sprememb pa teh občutkov je pa glih v tem, da lahko to spoznavamo samo za nazaj. Mi ne moramo vnaprej spoznati, da nam bo čez 3 mesece prideti v določeno pisarno muka. Zakaj? Zato, ker zdaj nam je ta pisarna še standardna, normalna, smo na njo se navadili, smo se na njo adaptirali in pol, ko nekaj časa delamo vaje, pa zmanjšujemo senzorno motorno amnezijo, pa lahko pridemo spet nazaj v to pisarno, pa je vse enako, ampak mi bomo pa začutili, da se v tej pisarni ne počutimo dobro. Občutek je drugačen. Ja. In tako, ko se nam potem spreminja občutek, ko izvajamo vajo, pa delamo isto vajo, recimo več dni, pa se pol vprašamo, ali to vajo čutim drugače, kot sem jo čutil 5 dni nazaj, pa dobite odgovor ja. Pa lahko še pol mogoče tudi kaj definirate, kaj je drugače, potem vajo izvajate prav. Če pa ni razlik, ali pa če med izvajanjem vaje niti niste pozorni na to, kaj delate, ker je v bistvu najbolj pogosto, ker na ta način se lahko elegantno zmuznemo posledic. Ker dosti ljudi sploh na začetku, po moje kar 30%, vajo sicer izvaja, ampak jo ne poskuša začutiti, pa ne poskuša razumeti, ker ima tako močen odpor do lastnega telesa, da ga tako prezirajo, da ga tudi videti nočejo, ki je šele čutiti. In seveda, ko taki stranki rečeš, naj se uleže, pa naj z občutkom premakne določen del telesa v določeno smer, vidiš, da to naredi s takim odporom, kot da bi najraje sam sebe prijel z nekim debelim rokavicam, pa se premaknil, pa si šel pa hitro rokavice dol vzeti, pa še oprati roke, da ja ne bo kaj ostalo gor na njem. In seveda taka oseba rabi polkrat dolg časa, da poveže razlago, ki jo dobijo od učitelja, da če se ne čutiš, ali pa če se sam sebi gnusaš, da pol ne moreš reči, da v sebi nimaš gnusa do sebe ali pa do drugih. Ker kaj se običajno zgodi, je, da bolj ko se oseba gnusi sama sebi, bolj pa ta gnus projicira na druge in je pol pretirano se ji gnusijo različne stvari, ljudje, načini življenja, ima zelo močna
odklonilna stališča in pol, ko ga gledaš, pa rečeš, malo pretirava ta človek, ne. Je zelo pogosto to, da se gnusi sam sebi in pol, ko nekaj časa izvaja vaje, začne vedno bolj opažati, kak odpor ima do samega sebe in pa začne tudi učiteljeve besede dojemati. Ne samo razumeti, dojemati. Zato je tudi osnova, da če nekdo hoče AEQ razumeti, mora nekaj časa vaje izvajati, da v telesu opaz tisto, kar v teoriji lahko že mogoče razume in pol tudi teorijo začne spreminjati v prakso. Jaz moram reči, da meni je bilo seveda vedno lažje, ko sem bila na kakšnem programu, pa me je učitelj višje stopnje vodil skozi vajo. Zanima me pa, kaj pa tisti, ko pa izvajajo potem vaje doma, kakšna vprašanja si je fino zastavljati med samim izvajanjem, zato da gremo v pravo smer in v pravilno izvajanje in da s tem tudi povečujemo vpliv našega telesa na zavest. Opazuješ vsakdanje življenje? Ne, seveda zdaj 24 ur na dan, ne, ampak občasno. In za nazaj analiziraš dogodke, ki so se ti zgodili na neželjen način. Ne. In zdaj, ker vidiš, da si recimo načrtoval si eno, pričakoval si eno, želel si eno, dobil si pa nekaj drugega, pa se vprašaš, kolikokrat se mi to zgodi. Če dobiš odgovor nikoli skoraj, ali pa tu pa tam, pa to ni niti problem. Ne. Če pa dobiš odgovor, pa to se mi pa že večkrat ponovil, sicer ne nujno na identičen način, ampak podoben način, pa je več kot očitno, da moja podzavest na moje življenje vpliva na način, ki mi ni všeč, ki mi ni koristen, ni mi dober. Torej nekaj ne čutim. In zdaj, če je nekaj dovolj močno, da vpliva na tvoje življenje, ti pa tega ne čutiš, pomeni, da bi mogel delati vaje, da bi skozi vaje zmanjšal senzorno amnezijo med vajem. In pol nižje, bolj ko čutiš telo, večja verjetnost, da boš začutil, kaj iz tebe je vplivalo na to, kar se je zgodilo, da se je zgodilo tako, ko se je zgodilo. In seveda potem, ko izvajaš vajo, se vprašaš točno to, kaj ne čutim, pa bi moral čutiti, ker več kot očitno se dogaja nekaj, kar gre pod mojim radarjem, pa je dovolj močno, da mi naredi problem, kroničen problem. In to je hkrati tudi ena od najboljših motivacij, da sploh se uležeš, pa narediš, ali pa sedeš, ali pa stojiš, odvisno, kjer vaja delaš, da greš delat vajo. Ne, ker enostavno vidiš, da kljub tvojim drugačnim interesom te življenje pele v smer, ki si jo ne želiš, sploh če dolgoročno gledaš, in je potrebno v bistvu izboljšati povezavo telo-zavest, zavest-telo. In to ni toliko, kaj se vprašaš, koliko s kakšnim namenom greš delat vajo. Ker ko razmišljaš o tem, ali pa tudi ko razmišljaš o tem dogodku, preden greš delat vajo, pa se osredotočiš na to, kako vajo izvajaš, koliko razumeš navodila, koliko lahko slediš temu, kar piše v opisu vaje. In pa recimo vajo zaključiš, pa se opazuješ, kakšne volje si zdaj, ali si zadovoljen s tem, kar si naredil, ali si se bolj sprostil, ali si zaradi vaje še bolj živčen, ko vidiš, da se ne moreš umiriti, da ne moreš, ali pa se ne moreš aktivirati, ne? Ker lahko je oboje. Ne? Večina ljudi ima problem z umirjanjem, bolj kot pa z vznemirjanjem samega sebe, ampak vseeno. In iz tega pol pride ven ta občutek, kakšen sem. In seveda bolj kot ta občutek, ki ga imamo v telesu, drugačen od našega lastnega prepričanja, bolj se nam upira, težje ga ven potegnemo, ne? Ker nekdo, ki ima občutek več vrednosti, pa dejansko v telesu pa ni tako dober, pa ni toliko v resnici dober do okolja, da bi ga okolje tudi imelo dejansko za takega, da je več vreden, ker je resnično več vreden,
bo med vajam vedno bolj pogosto začutil, da v bistvu ni toliko dober, pa ni toliko super, pa ni toliko in sploh, ko sam sebe predstavlja. Seveda je lahko pa tudi obratno, nekdo, ki je prepričan, ima prepričanje nevrednosti, manj vrednosti, zapostavljenosti, nerodnosti in neučinkovitosti, da pa ko bo skozi vajo opazoval sebe, seveda to se ne zgodi čez noč, ne, ampak traja nekaj časa, bo pa lahko iz telesa začutil, da noter nima samo ta prepričanja, ampak da ima lahko tudi še marsikera druga, ne, da je pa dobrega srca, da je pošten, da je delaven, da je načelen in podobno. Sam je to potlačeno pod vso tisto goro frustracij pa travm, ki jih je dobil ali pa sam tudi ustvaril, ne. Na ta način lahko samostojnim izvajanjem vaj, ki seveda je nekaj časa bolj zahtevno, kot če na programu te vodi učitelj, ne. Zato je dobro iti občasno na program, seveda pa ne pa na programu biti skozi, ker pa postaneš pa odvisen od programa, ne. In je potrebno tudi občasno ali pa potem imeti obdobja, ko skozi vaje prevzemaš sam odgovornost zase. Ne, ker zdaj, ko delaš vajo na programu, učitelj razmišlja o tem, kaj bo rekel, kako bo rekel, kaj bo tebe zahteval, se pravi, si voden, ne. Kar je v redu, če se učiš. Ne, vsak učenec ima učitelja, vsak vajenec ima mojstra, ne, vsak delavec mora imeti šefa, zdaj ali dober ali slab, je spet vprašanje konteksta. Ampak namen tega vodenja in učenja je, da se skozi ta zunanji vpliv naučiš, občutiš razliko, začneš drugače doumevati logiko, tako kot pri vsakem, če se učiš igrati inštrument, ali pa jezike, ali pa v službi, ali pa v šoli, ne, vse isto, skozi isto. In bolj ko to razumeš, bolj lahko sam prevzemaš odgovornost za svoje dejanja in seveda potem postaješ vedno bolj odrasla in odgovorna oseba, ki pa je potem seveda tudi logično bolj učinkovita v reševanju problemov in s tem lahko več problemov reši, kot pa naredi, kar je cilj AEQ-ja, ne, da se oseba razvije v odraslo osebo po AEQ metodi, to je pa, da več problemov uredi, kot pa naredi, ker edino na tak način lahko iz okolja, kjer je lahko ogromno prikritega kaosa, nereda, travm, zlorab in vsega, postopoma to okolje očistimo, ga uredimo in naredimo okolje, v katerem smo dejansko lahko sproščeni in umirjeni in gremo v parasimpatično stanje, ki pa ni povzročeno z nekimi substancami ali pa kronično utrujenostjo ali pa izgorelostjo ali pa depresijo, ne, ker ko gre človek v depresijo, je parasimpatičen. Zdaj, ali je namenoma šel v to, ali je bil prisiljen do to, ker drugače ne more preživeti, je drugo vprašanje, ne. Ampak ko z dvigom urejenosti pa z bolj odraslim vedenjem spremenimo življenje v drugačno, potem dejansko smo vedno bolj sproščeni. Ne zaradi tega, ker moramo biti, ampak ker smo lahko, ker smo v bolj sproščenem okolju. In pa seveda tudi vedno manj rabimo vaje, ker vedno bolj jasno čutimo sebe in razumemo sebe, ter posledično je odnos telo-zavest telo vedno bolj čist in jasen in pol je tudi potreba po vajah vedno manjša. Si pripravljen zaupati, koliko pogosto pa ti še izvajaš AEQ vaje? 4-5krat na teden. Jih je kar treba, ker je začetno stanje bilo tako globoko v travmi, da bo mislim, da še kar nekaj let traja, da bom prišel na ta nivo, o katerem sem zdaj govoril. Imam pa že več strank, ali pa veliko strank, ki so imele pa boljšo štartno pozicijo in v nekaj letih izvajanja pridejo na čisto. Imajo tudi dovolj kvalitetne medsebojne odnose, da lahko, da ne rabijo biti v kronični senzorno-motorni amneziji, ampak grejo samo v akutno, kar je
nujno potrebno, ne, ker drugače ne preživiš v okolju, če se ne moreš odklopiti. Sam je pa velika razlika, ali si kronično v tem ali ne. In zdaj, če si samo v akutni senzorno-motorni amneziji, vaj v bistvu niti ne bi rabo, ali pa eventualno enkrat, dvakrat na teden, da se malo skalibriraš, pa da se sprostiš do konca skozi vajo, ter vidiš, kakšno je stanje. To je pa tudi vse, kar je. Ne. V takih primerih ti verjetno niti niso več tisti občutek, še ena obveznost na to-do listi, ki jo imamo čez dan, ampak postane res kot neka tehnika, metoda sproščanja. Ne? Ja, pol že. Ne. Sam rad bi poudaril, ne, da AEQ metoda pa AEQ vaje niso namenjene sproščanju. Za sproščanje imate klinično somatiko, AEQ somatiko in druge metode ali pa pristope, kjer sprostite telo ali pa nekdo drug sprosti vaše telo. Ker problem, ki nastane in ga AEQ obravnava, je ta, da pač, tako kot sem že prej na začetku rekel, ne, okolje vpliva na telo, telo vpliva na živčni sistem vpliva na osrednji živčni sistem. In zdaj, če imamo entropično, nesproščeno, toksično okolje, koliko lahko imamo sproščeno telo, to je nelogično. Lahko ga sprostimo začasno, na tak ali pa drugačen način, kar je nujno seveda tudi potrebno, da se, ker tudi, če ne vem, imamo generalno pospravljanje stanovanja, moramo iti, če ne bomo v enem dnevu gotovi, moramo iti vmes spat. Ne, in gremo v, recimo temu, sproščanje, čeprav vemo, da je okrog nas kaos. Ne. Ampak vemo, da če ne bomo šli spat, da ne bomo naslednji dan mogli iti naprej pospravljati. In pol tega generalnega, bomo zdaj imeli spomladansko čiščenje, ne, ali pa jih že imajo eni, ne bomo nikoli zaključili. In če nimamo spomladanskega čiščenja, pa se nam ta navlaka nabira celo leto in ustvarja vedno več pritiska in vedno bolj nezdravo okolje. Ampak bistvo pa je to, ne, ker AEQ se ukvarja s kroničnimi stanji in odpravo kroničnih stanj. In zdaj sproščanje, začasno sproščanje je seveda tudi nujno, da lahko počasi splezamo ven iz kroničnih problemov. Če pa nekdo vaje dela samo zato, da se sprosti, ne pa da skozi vaje zmanjša senzorno-motorno amnezijo in potem lahko dviguje čustveno zrelost, s katero lahko potem pospravlja tisto, kar je razmetano. Ker zdaj, kot sem že na začetku povedal, če imamo senzorno-motorno iluzijo, imamo lahko občutek, da živimo v urejenem, zdravem okolju, tako recimo fizičnem kot v odnosih. Pa v bistvu sploh ni tako. Ne? In dostikrat mi pridejo ljudje pa rečejo, da živijo super, ko ga gledaš, pa vidiš, da sploh ni super. Ko mu pa rečeš, da se pa vlešte, pa gre na mizo, pa naredim z njim AEQ protokol, pa vidiš, da njegovi telesni odzivi, ko pritisneš na njega, ko mu rečeš, naj naredi to ali ono, sploh niso zdravi. Ne? In pa nekako ne moreš sprejeti, da on v resnici živi v tako zdravem okolju, kot je prepričan. Čeprav seveda to ne pomeni, da on zavestno laže, ne? Ampak ima senzorno-motorno iluzijo in on je prepričan, da je to okolje zdravo. Ponovadi je zato, ker mu je bilo strani njihovih staršev ali drugih prednikov predstavljeno, da če si priden, pa fejst delaš, da je to zdravo. Ne? Če tiska dela, ne bo lačen. Ne? In ker je včasih dobesedno držal kot pribito, ker če včasih nisi delal, ni bilo zdravo. Ne? Mogli so lahko zelo veliko delati, če so hoteli preživeti. In torej iz tega lahko sklepamo, da je takrat pridnost bila zdrava. Ker če nisi bil priden, si bil pa bolan, recimo lačen ali pa nisi imel kje stanovati, karkoli. Torej ta vedenjski vzorec, ne, pridnost je zdrava, recimo 100 let nazaj je bil absolutno upravičen, ne, danes je pa dejansko lahko zelo nezdrav. Ne. In zdaj, če ti tega ne dojameš, ne, si lahko prepričan, da ker veliko delaš, da je to zdravo,
pride pa na obravnavo z obrabljenim desnim kolenom ali pa ima hernijo ali pa ima težave z vratom ali pa pač z nečim, pa vidiš, da nekaj z okoljem ne štima. Ne. Zdaj, ko ti logika bi bila, pa tudi kratkoročno gledano, samo da bi se sprostil, pa bi jim bilo že boljš, kar seveda kratkoročno popolnoma drži. Samo dolgoročno je pa catch, da moraš pa ti to, kar te dela kronično napetega, urediti. In ko to urediš, pol se to okolje spremeni, da nisi več kronično napet in si sam še akutno napet, takrat, ko je treba. In potem seveda, ker imaš nižjo senzorno motorno amnezijo, pa višjo čustveno zrelost, lahko tudi temu rečeš ja, temu rečeš ne, temu rečeš ja pod določenimi pogoji, temu rečeš ne pod določenimi pogoji, spravo postaješ vedno bolj močen in logično, da si pa vedno manj nemočen. Ne. Zdaj osnovna podlaga za kronično stanje je pa kronična nemoč. In zdaj, ko ti greš skozi AEQ vaje v nižanje SMA, ne pa samo sproščanje, pa potem to, kar začutiš v telesu, pa te lahko šokira, lahko te pretrese, lahko te razočara, lahko te zaboli, lahko te postane strah, lahko začutiš žalost ali pa katerokoli drugo čustvo, vzameš to kot učenje, kot dokaz, da imaš v telesu nekaj, kar ne bi smel tam biti in da mogoče ta pridnost, ki ti je bila v preteklosti predstavljena kot zdrava, te danes spravlja v kronično utrujenost in izgorelost, ker danes smo lahko veliko bolj pridni, kot smo bili lahko včasih, ker včasih si pač večino dela je bilo fizičnega, psihičnega dela ali pa stresa takega, ki ga danes poznamo, preobremenjenosti zaradi informacij, količine odločitev, tega včasih to je bilo, samo redki ljudje so imeli toliko odgovornosti pa toliko moči, da so se znašli v taki poziciji, ko danes odločaš, ali boš to kupil ali ne boš kupil, ali boš to pogledal ali ne boš pogledal. Že odloči se, ne vem, če televizijo vklopiš, se moraš odločiti, kjerega od 300 programov boš gledal, je to stres, ne, in je izziv. In pa to je samo ena od par 10.000 odločitev, ki jih moraš vsak dan narediti, če hočeš normalno funkcionirati. Ne. Tega 100 let nazaj ni bilo in takrat so ljudje fizično bili obremenjeni, samo fizična obremenjenost je pa odvisna od telesa, ne, in ko telo ni več mogel, pač ni več mogel. Si nehal delati in si rekel, jaz ne morem več. Danes je pa ti lahko 24 ur na dan obremenjen, pa se na to toliko navadiš, ker ni to toliko fizično obremenjujoče, ampak je bolj recimo psihično. In na psihične obremenitve se lahko pa za senzorno motorno amnezijo zelo lepo adaptiraš in imaš občutek, kako sem fejs priden, delam cel dan, soboto in nedeljo, nič mi ni, vse je super, ne. Sem pa se pa začnejo kazati težave na različnih področjih, tako telesno, mentalno kot v odnosih. In je tam samo sproščati se premalo. Ampak je treba skozi vajo v bistvu določati, kaj ne vem, kaj ne čutim, na kaj ne morem vplivati. Sprav, kaj ne čutim, pomeni, kje imam senzorno amnezijo, na kaj ne morem vplivati, kje imam motorno amnezijo. In bolj kot to pri vaji opaziš, da recimo ne čutiš leve noge tako kot desne, ali pa da ne moreš določenega giba z levo narediti enako kot z desno, lahko vidiš, nekaj v meni kot celoti ne štima. In potem zaradi tega spoznanja, ki ga dobiš skozi občutek pri izvajanju vaje, lahko drugače gledaš na sebe, pa na odnos tebe do okolice izven vaje. In pa najdeš tiste napake ali pa tiste odnose ali pa tisto vedenje, navade, ki te spravljajo v kronične probleme in jih začneš potem zaradi manjše motorne amnezije, ki jo zmanjšaš med vajo, postopoma povečevati vpliv zavesti na tvoje telo in s tem bolj, ko vpliva zavestno na telo, bolj lahko s telesom vplivaš na okolico in pa se okolica začne spreminjati. In ta sprememba okolja
pa jasno potem vodi v to, da imaš, da si v vedno bolj urejenem in sproščenem okolju, ki ti pa omogoča, da se potem z vajam lahko dejansko sproščaš brez posebnih težav. A bi rekel, Aleš, da so AEQ vaje primerne tudi za otroke in pa starostnike? Za starostnike ja, za otroke ne. Pri otrocih je problem ta, da otrok v bistvu ne sme prevzemati odgovornosti za svoje dejanja, ker so za njegova dejanja odgovorni starši. Torej vedno na svet, da starš se uči, če ima otrok kronične težave, mora starš prevzeti odgovornost za njegove kronične težave, sam iti v učenje vaj, pa dvigovanje čustvene zrelosti skozi AEQ. In bolj ko bo zmanjševal SMA, pa bolj ko bo z učenjem metode dvigoval čustveno zrelost, bolj bo lahko začutil in določil, kaj točno je tisto, kar otroku povzroča kronične probleme. In bo potem lahko to tudi spremenil in zaradi teh sprememb bo otrok v bistvu šel iz kroničnih težav ven ali pa ne bojo šle na slabše, ne. Tako da nekako AEQ vaje so smiselne, ko je oseba starejša tam od 13-14 let, čisto odvisno od konteksta. Idealno ali pa primerno je pa pol, ko je oseba pravno, formalno samostojna ali pa bi morala biti samostojna po svojih letih, pa še ni zaradi takih ali drugačnih razlogov. Pri starostnikih je pa odvisno od tega, koliko je sposoben se učiti, koliko ima kognitivnih sposobnosti, ne, koliko ima volje, koliko ima sploh interesa, da bi spremenil svoje življenje v prihodnosti, ne. Ker seveda tam je pri starostniku je moč podzavesti večja, moč zavesti manjša, ker seveda potem direktno vpliva na zahtevnost izvajanja vaj, ne. Ker pri vajah se krepi moč zavesti, da bi se zmanjševala moč podzavesti. In seveda pri nekom, ki je star 20 ali 30 ali 40 let, je to veliko lažje, ker ima močnejšo zavest kot podzavest. Pa starejši, ko si, bolj ko greš proti 70, 80 letu, slabše. Glede tega sem recimo najstarejšo stranko, ki si je z AEQ metodo in s tem tudi AEQ vajam konkretno spremenila način gibanja, pa odnos do sebe je bila 87. Tako da sam povem pa, da leta niso nepomembna. Tako da. Okay. Zdaj, večkrat razlagaš, da mišice lahko sproščamo, raztegujemo, nategujemo in pa pretegujemo. Lahko razložiš malo razliko v teh izrazih in pa dodaš še to, kaj nas lahko v našem življenju ali pa v okolici ovira ali pa omejuje, da mišic ne moremo sprostiti? Zdaj, osnova sproščanja mišice je ta, da po motornem delu živčnega sistema do mišice iz osrednjega dela živčnega sistema, spravi iz možganov, pride signal z drugačno frekvenco, ki v bistvu zmanjša mišični tonus. In zaradi tega, ker se mišični tonus zmanjša, je teh mišičnih vozličev manj in se zaradi tega, ker se na nek način lahko rečemo mišica razfucla, postaja daljša. To, ko bi imeli, ne vem, neko vrv z vozli zvezano, bi bila krajša, ko bi vozli razvezali, bi bila pa daljša. In to je sproščanje. Edino to je sproščanje, vse ostalo pa ni sproščanje. Ker tukaj je ogromno enih napačnih razumevanj ali pa nedoslednosti, ker glih zaradi ogromne količine informacij so ljudje postali površni pri razumevanju, kaj nekaj pomeni, in raztegniti se ali pa sprosti se je isto, čeprav niti podrazno ni isto. Če nekaj nategujemo ali sproščamo, ne je isto, pa ni isto, ne. Če nekaj iztegujemo, tudi ni isto, ko sproščamo. Ampak glavna in osnovna razlika je ta, da če hočemo mišico sprostiti, mora po motornem delu živčnega sistema priti signal z drugačno frekvenco, kot je bila prej, ko je bila mišica napeta. In zdaj seveda, če imamo senzorno amnezijo, kar pomeni, da naš osrednji živčni sistem niti ne ve, da je mišica, koliko točno je mišica napeta, ampak ve okvirno, relativno, koliko je napeta, potem je tudi ne more sprostiti.
Če imamo motorno amnezijo, ki je pa običajno vedno posledica senzorne amnezije, potem tudi, ker ne čutimo, da je mišica napeta, je niti ne moremo sprostiti, seveda pa lahko raztegnemo. Lahko jo iztegnemo ali nategnemo. To pa gre. Okay. Ker pri iztegovanju, raztegovanju pa nategovanju ne rabimo spremeniti signala iz naših možganov do te mišice, ampak spremenimo signale iz možganov do drugih mišic, ki jih začnemo krajšati ali pa dvigovati tonus, in ko se njej nasprotne mišice krajšajo, potem to mišico raztegujemo, iztegujemo ali nategujemo, ne pa da jo sproščamo. In zdaj, če nekdo se ne more sprostiti ali pa je zaradi kronične senzorno-motorne amnezije izgubil sposobnost sproščanja, potem čuti, da je napet, ne ve, zakaj je napet, in potem mu paše, da se raztegne, iztegne ali nategne, ker je kratkoročno še zmeraj, recimo temu, koristno. Samo dolgoročno seveda pa ni, zaradi tega, ker še dodatno izgublja možnost, da bi se sprostil. Seveda pa za en od glavnih razlogov, zakaj se ljudje ne sprostijo, je pa okolje, tako kot sem že prej razložil, z kroničnim pritiskom, in ta pritisk okolja, tako zaradi hitrosti, kot zaradi količine energije, ki jo porabljamo vsakodnevno in dviguje pritisk okrog nas, je tak, da seveda je zunanji pritisk okrog našega telesa višji, kot je pa naš notranji tlak v nasprotno smer. Ne govorimo o krvnem tlaku, ampak tem splošnem, AEQ tlaku, rečemo. In seveda v takem stanju, ko je recimo zunanji pritisk na nas večji, ko je naša notranja sposobnost, da se postavimo pa kontriramo, gremo v tesnobo. Ne. Zdaj, koliko je tesnobe danes med ljudmi, vemo, se od tesnobo zdravimo ali pa jo zmanjšujemo z antidepresivi, in če pogledamo porabo tega, je alarmantna, ker lahko sklepamo, da je vedno več tesnobe, ker lahko sklepamo, da je vedno večji zunanji tlak ali pa vedno manjša sposobnost človeka, da se dvigne, da se upre temu. In v takem primeru seveda zaradi povišanega zunanjega pritiska se niti ne moreš sprostiti, ker če bi se sprostil, bi še bolj čutil, pod kakim pritiskom si, da moraš vsak dan narediti tok pa tok, da moraš biti s takimi ljudmi, ki ti ni biti z njimi, da si v takih odnosih, kjer se počutiš kot kronična žrtev, ali si kronična reševalca, si pa tudi kroničen storilec. In seveda tako okolje, v katerega si se navadil biti že odprej, bolj ko bi se sprostil, bolj bi ga začutil, bolj ko ga bi začutil, bolj bi videl, da imaš ogromno stvari za spremeniti, in bolj bi gruntal, koliko naj se to naredim, kaj meni tega treba. In pa je bolj enostavno se sam raztegniti, iztegniti ali pa nategniti. Samo se moramo poprašati, koliko tako osebo, ki se razteguje, izteguje ali pa nateguje, koliko jo raztegujejo, koliko jo iztegujejo ali pa koliko jo nategujejo. Ne. To pa je pa direktna povezava. Drug, tudi zelo pomemben razlog je pa ta, da, ko smo prej govorili o spontanosti, ne. Osnovni predpogoj za spontano vedenje je sproščenost. In zdaj, če je nekdo sproščen, je lahko seveda tudi in bo tudi spontan. Zdaj, ta spontanost pa ni vedno zabavna, ampak je pogosto neprijetna, zaradi tega, ker ti nekdo iz srca pove, da ne prenaša več, da se do njega tako vedeš, ne bo prijetno. Bo sicer kratkoročno neprijetno, ampak dolgoročen potencial za urejevanje odnosov je pa izjemno visok v tem primeru. Tak ali drugače, ali ta oseba, ki to povemo, spozna, sprejme in se spremeni do nas, ali nas nazaj napade, pa še bolj vemo, kje smo, in pa mi lahko napademo nazaj ali pa gremo stran od njega, pa zapustimo ta odnos, začasno ali trajno, pač odvisno, ali dostikrat je treba nekoga kratkoročno zapustiti, da spozna, koliko mu pomenimo, in pa na osnovi tega bolečega spoznanja je pripravljen sebe spremeniti. In se pa vrnemo nazaj in nadaljujemo odnos pod drugačnimi pogoji. Tako kot v poslu, se nobene razlike, če gledamo tehnično. Ne. Ali pa
je to, kar smo povedali tej osebi, preboleče, to še posebej, če recimo to povete osebi, ki je v narcističnem spektru vedenja, ne, kroničnem, bo pa ta oseba pobegnila stran od vas, ne, zaradi tega, ker niste več njegov odmev, in ker več ne delujete tako kot njegov odmev, ste mu neuporabni, moteči, pa ali vas napade, pa pol gre stran, ali pa gre takoj stran. Ampak v vsakem primeru je problem spontanost, ker pripelje do korenitih sprememb odnosov. In je pa veliko bolj enostavno, da oseba se ne sprosti, da ni spontana. In potem niti ne čuti, da ni sproščena, in ker se ne more sprostiti, potem pa vedno bolj potrebuje raztezanje, iztezanje pa nadtegovanje, zato da saj ustvari iluzijo sproščenosti. Realna sproščenost je pa tako, kot sem rekel, sem tista, ko dejansko iz živčnega sistema, ne si v podzavestnega ali pa zavestnega, pride signal dol v mišico, ok, zdaj pa vse v redu, sprosti se. Ne. Kaj pa vpliv AEQ vaj na naša čustva? Kako v bistvu z izvajanjem vaj lahko vplivamo na svoje čustva? Izjemno. Hkrati na mentalno stanje. Ne? Zelo močno. Sem treba tukaj biti pa jasno previden, ne? Ker ko sem malo prej razlagal, ko se sprostimo, bolj ko se lahko sprostimo, manj je ovir, da tisto, kar imamo potlačeno, ne pride ven. In zdaj, ko zmanjšujemo senzorno amnezijo, se moramo vedno vprašati, zakaj pa jo imamo. Ne, ker nič ni brez veze, ne? Ampak ima vse svoj smisel in svoj namen. In se moramo vprašati, zakaj smo v preteklosti razvili določeno senzorno amnezijo pri določenih čustvih do določenih ljudi, ker je ne bi, če to ne bi bilo takrat, v takratnem kontekstu nujno. Ali pa boljša opcija, kot pa biti spontan ali pa se vesti na nek drug način. In seveda je potem tudi zraven tega pride, da ko delamo AEQ vaje, zaradi tega je potrebno delati z učiteljem, ne? Zato da vas pravočasno opozori oziroma da vas vodi na vam primeren način, da ne pride do prehitrih sprememb. Ne? Ker problem, ki je pa tukaj, je pa ta, da pogosto ljudje poslušajo recimo ali podcast, ali preberejo, ali grejo na kako delavnico, ali so pri katerem učitelju in slišijo nekaj, pa rečejo, točno to. Ne, točno s tem imam problem, koliko tega nisem prej videl, razumel, karkoli pač že. In pol jasno, prva ideja, sploh če deluje iz leve možganske polovice, kako to čim prej zrihtati. Zdaj, problem v tem je beseda čim prej. Zakaj? Zato, ker podzavest, če kaj ne mara, pa ne mara čim prej. Iz enostavnega razloga, ker pač v naravi karkoli se zgodi čim prej, je v 99% primerov slabo. Se pravi, hitre spremembe v naravi so skoraj vedno slabe, praviloma so slabe, počasne spremembe imajo pa možnost, da so tudi dobre. Če se seveda na njih prilagodiš, pa jih izkoristiš oziroma uporabiš. In zato je pa logično, da imamo podzavest narejeno na tak način, da ima zelo velik odpor do hitrih sprememb in da je njen glavni, to, ko sem že omenil prej, način delovanja kroničen. Kroničen način delovanja pa že po sami definiciji pomeni, da se ponavlja. In če se nekaj ponavlja, pa se ne spreminja. Ne? In je treba tukaj pazljivo pa sočutno do podzavesti, ker podzavest je pa direktno povezana s telesom in ne moremo ločiti zavest od telesa, telo od podzavesti. Ne moremo ločiti podzavesti od telesa, pa telesa od podzavesti. Zdaj treba pa sprejeti resnico ali pa dejstvo, da če hočemo spreminjati telo, moramo spreminjati tudi podzavest in obratno. In sprejeti dejstvo, da če bomo hoteli čim prej nekaj spremeniti, da se to ne bo dobro končalo. In seveda je tukaj pa še eno dejstvo je, da čustva so telesen pojav, telesen fenomen, kakor hočete. In ker so telesna zadeva, potem je to, kar delamo s telesom, direktno vpliva tudi jasno na čustva. Tako da zdaj, ko recimo
oseba skozi vaje, pa skozi učenje AEQ-ja, začne vedno bolj razumeti in počasi progresivno napreduje v dvigovanju čustvene zrelosti, se mu seveda temu primerno lahko niža tudi telesna zakrčenost, seveda senzorno-motorna amnezija, in potem lahko čustva, ki se sprostijo ali pa pokažejo, ki se jih zavemo. Ker, še enkrat poudarjam, senzorna amnezija pomeni, da imamo v telesu ali okrog telesa nekaj, pa se tega zavestno ne zavedamo. Ko recimo zmanjšujemo SMA, pa imamo nižji mišičen tonus v povprečju, je vedno večja verjetnost, da se bomo zavedli nečesa, kar je lahko že več let ali desetletij ali pa več generacij potlačeno nekje noter v trebušni votlini, v levi nogi, v desni nogi. In seveda, ko se to zgodi, je treba biti pa dovolj čustveno zrel, da to čustvo, ki ni novo, relativno je novo, ampak absolutno gledano je to v nas že lahko več generacij, da se tega, kar začutimo, ne prestrašimo, da ne pobegnemo stran od tega, ali pa da se ne borimo proti tem. In to pa lahko pri izvajanju vaje tudi vidimo pri ljudeh, sploh če jih učitelj višje stopnje vodi, ali pa visoke stopnje, ki vodi lahko tudi v bolj čustveni smeri, zato ker dovolj dobro razume čustva, da lahko potem tudi da odgovore na vprašanja, ki se skozi vodenje vaj pojavijo, da seveda pride do takih spoznanj, ki potem pri izvajalcu sprožijo določeno vprašanje, strahove ali pa kak drug čustven odziv, in v tem primeru je potem učitelj tisti, ki z razlago, pojasnitvi, odgovori na vprašanje lastnim vzgledom, pa z njegovo lastno sočutnostjo do tega, kar to dela, mu da informacije, ki ga pomirijo in preprečijo, da bi zbežal od tega ali pa se boril proti tem. Zdaj je tudi potrebno počasi začeti s tem, najbolj pri učiteljih osnovne stopnje, da začnete se učiti vaje tam bolj kot ne z namenom zmanjšanja napetosti ali pa tudi začasnega sproščanja. Potem pa skozi vedno boljšo uporabo vaj iti do učiteljev srednje, pa višje, pa visoke stopnje, kjer pa lahko postopoma začnete vedno bolj čustva vpletati noter, ker so tudi učitelji temu primerno usposobljeni, da to znajo narediti. Se pravi, tukaj je predvsem pomembno pri čustvih, da se zavedamo, da ko izvajamo vajo, neko čustvo, ko pride ven, je to samo vaja ga odkrila, ni pa prišlo do tega čustvenega odziva zaradi izvajanja samih vaj. Ja, zaradi vpliva zavesti na telo, ko recimo določene dele telesa napnemo, določene sprostimo, se premaknemo, se stisnemo po eni strani, odpremo po drugi, dihamo na določen način, gledamo v določeno smer, imamo roke postavljene na določen način, lahko v telesu ustvarimo okolje, ki je podobno tistemu, v katerem smo doživeli v preteklosti določeno močno čustvo. In pa, ko se to okolje ustvari, čeprav se ustvari v sedanjosti in nima veze s tistim dogodkom v preteklosti, lahko pa podobno dihamo. Ali pa imamo, recimo, dihamo na določen način, pa recimo rame potisnemo naprej, kot da bi hoteli stegniti roke proti nekom, pa smo recimo, ko smo bili stari 3 leta, stegnili roke proti eni odrasli osebi, kjer pač koli že, pa nas je potem zaradi tega, ker smo naredili ta oseba tako ali pa drugače zlorabila, bo naša podzavest pretirano močno se odzvala zaščitniško pred tem, da imaš rame naprej potisnjene, pa dihaš na določen način, ker bo razumela, da se zdaj v tem trenutku, čeprav ležite recimo na tleh ali pa sedite ali pa stojite, pa niste v takratnih okoliščinah, pa vas zdaj noben ne misli zlorabiti. Ali pa ste že bili zlorabljeni, ker ste pač segali z rokami proti nekom, da ne ostane z vami, da vas ne zapusti,
ko vam recimo reče, da vas več ne mara, da vas več ne ljubi, vi pa ne morete biti brez te osebe in segate z roko proti njemu, se ga hočete dotakniti, on se pa obrne pa gre. To izjemno boli. In pa lahko čez 10 let, ko recimo delate rožo, eno od vaj, imate glih tak dan, se stvari glih poklopijo, in lahko recimo pri takem gibu začutite noter v srcu ali pa v duši ali pa v pljučih ali pa v želodcu določeno senzacijo, ki jo pa seveda odvisno od tega, kako čustveno zrelost ste razvili, lahko pa tudi povežete z določenim dogodkom in pa vidite, da čeprav ste te osebi recimo v glavi oprostili ali pa ste ta dogodek poskušali pozabiti, ali pa ste bili prepričani, da ste šli naprej, da ste obrnili nov list, da ste ga obrnili samo na področju zavesti, ne pa na telesnem področju. In pol skozi tak občutek lahko lažje razumete, zakaj imate spalno apnejo ponoči, ali pa zakaj recimo se zbujate z mravljinčastimi rokami, ali pa z eno od njih, zakaj recimo se pukla zdržite, zakaj imate grbo, zakaj vam reče ortoped ali pa osteopat ali pa kiropraktik, da imate kurji vrat in podobno. In pa je seveda z nadaljevanjem učenja pa dvigovanjem čustvene zrelosti moč dejansko ta dogodek primerno sprocesuirati, definirati, da je to bilo, zakaj je do tega prišlo, kaj je bilo na partnerskem odnosu staršev te osebe, da je pa ona ta podoben vzorec prenesla na svoj partnerski odnos in se je spet travma, ki se je že njeni mami zgodila ali pa stari mami ponovila tudi njej, čeprav je si z vsem srcem in telesom prizadevala, da bo ona imela pa ljubečo, polno zvezo, polno zaupanja, pa nekako to ni uspelo. In tako čustvo seveda potem jo lahko ogromno nauči, ni pa to čustvo nastalo zaradi vaje, ampak je v bistvu, ker recimo, če ona ne bi imela tega dogodka v svoji preteklosti, bi lahko rožo izvajala, pa ne bi imela nobenih težav. Ker nobena AEQ vaja sama od sebe ne ustvari neko čustveno reakcijo, neprijetno. Sprav, če bi nekdo, ki nima senzorno-motorne amnezije, teoretično seveda, pa če ne bi imel potlačenih pa popačenih čustev, pa bi mu dal kjerokoli vajo zadelati, bi skozi vajo čutil mogoče rahlo dolgočasje, na koncu vaje bi pač to je to, ja, in bi šli naprej z življenjem, ker ne bi bilo nobenih posebnih odzivov. Seveda je pa tudi možno to, da je nekdo, recimo sploh, če je živel v zelo toksičnem okolju, mogel ustvariti tako močno senzorno amnezijo, da dejansko lahko dela vaje več mesecev. Pa imel sem že tudi primere, ko so še pol leta vaje delali, predno so dejansko začutili, da je imela vaja neko čustveno reakcijo na njega. Se tudi ne pomeni, ker namen ni, da zdaj tekmujemo, kjer bo prvo dobil čustveno odziv na vajo, ampak da skozi vajo še enkrat ponavljam, senzorno-motorno amnezijo znižujemo, da se bolj čutimo in seveda bolj, ko se čutimo, bolj lahko tudi rame recimo naprej porinemo, ne? Ker zdaj, če to osebo zaradi te zapuščenosti vsakič, ko je obe rame potisnila naprej, pa dihala na določen način, tako močno zabolelo, je pa logično, da bo ta oseba v zgornjem delu hrbta razvila močno mišično zakrčenost, ki bo, kolikor je najbolj mogoče, otežila, da obe rame potisne naprej. In pa stoji lahko tako, da ima rame pretirano nazaj. Imate tako občutek, da se skozi na zid naslanja za sabo, čeprav ga ni, ne. Seveda potem rabi taka oseba kar nekaj časa, tednov, včasih mesecev, da skozi vaje pa zniževanje njegove kronične senzorno-motorne amnezije toliko zmanjša napetost mišic v zgornjem delu hrbta, da lahko sploh vaje potisne toliko naprej, da bi lahko rekel, se uno stikalo za potlačeno travmo aktivira. In takrat seveda mora imeti pa že dovolj visoko čustveno zrelost, da je sposoben prenesti tisti občutek, ki ga je doživel takrat, ko ga je partner zapustil, na veliko bolj zrel način
in da ne pade zaradi tega v depresijo ali pa v bes ali pa v paniko ali pa v histeričnost, ker pa ni nič naredil. Tako da pri vajah se pa itak je že sam ta filter podzavesti pa telesa, ker vam nova čustva ne spusti gor, dokler niste na njih dejansko pripravljeni. In seveda tukaj pa je tudi povezano to, ali oseba sam dela vaje, ali pa tudi dviguje čustveno zrelost, ker če recimo samo dela vaje, pa reče, ja, da delam vaje že 4 mesece vsak dan, pa nič se ne spremeni, ne. Naslednje vprašanje je pa, kaj ste pa spremenili v medsebojnih odnosih, po odnosu do sebe. Tam pa pol tako vidiš, da ne kaj veliko ali pa nič, in pa vidiš, da ona sicer vaje izvaja, sam jih pa v bistvu ne uporablja v skladu z navodili za uporabo, rečemo tem tako. In to je, da skozi vajo bolj čutimo sebe, zato da lahko pol bolj primerno razumemo in delujemo ter spreminjamo tisto, kar kronično ni v redu. Že prej si omenil bolečine. Zakaj pravzaprav pride do bolečin ali med samim izvajanjem vaj, počasih tudi lahko koga krč zagrabi, ali pa potem po sami vaji, da ni tistega občutka sproščenosti, ampak da je še vedno neka napetost v našem telesu, pa ne v smislu čustev, ampak bolj v smislu bolečine po samem izvajanju. Če zaradi motorne ali pa senzorne amnezije oseba ne more sprostiti določenih mišic, ki bi se v gibu, recimo tako, kot sem prej omenil, ko potisnemo rame naprej, bi morali zgornji del hrbta sproščati, sprav zmanjševati mišičen tonus mišic v zgornjem delu hrbta. To ni isto kot raztegovati ali pa iztegovati ali nategovati. Ampak daljšati, ne? Ne? Daljšati. Sprav, če mišico sproščamo, raztegujemo, nategujemo ali iztegujemo, je vedno se daljša. Kako se daljša, je pa razlika. Ali se daljša zato, ker spremenimo signal v mišico, pa se vozliči razfuclajo, pa se podaljša, ali pa če nategnemo, raztegnemo ali pa iztegnemo mišico, se bo tudi podaljšala. Samo sproščanje, podaljšanje ni enako. To je še eno takih tipičnih, vem, da ste namenoma tako rekla, da bi ljudje slišali to, ampak tipičnih nedoslednosti. Daljšanje, ne, ampak zbrav, če jaz lahko zmanjšam mišičen tonus v zgornjem delu hrbta, bom z manj krajšanja mišic v sprednjem delu prsnega koša rame premaknil naprej. Se pravi, zadaj se bojo sproščale, spredaj se bojo napenjale in se bo zaradi razlike v dolžini, ker se bojo zadnje mišice daljšale, sprednje pa krajšale, se bojo rame premaknile naprej. In bom zato v bistvu porabil minimalno količino energije in nemogoče je, da bi čutil bolečino. Ker nima od kje priti, ker osnovni predpogoj za bolečino pa je, da mora biti na določenem delu telesa dovolj visoka potencialna energija, napetost, ki ne nastane kar iz nič, da se del te potencialne energije po senzornem delu živčnega sistema prenese v možgane. Zdaj, če je ta senzorna jakost dovolj močna, da pride do naše zavesti, jo bomo rekli, da nas boli. Zdaj, če pa ni tako močna, da ostane v podzavestnih delih živčnega sistema, pa smo vedeli, da bomo, da nas boli. Čeprav nas bo pa lahko nekaj vprašal, tebe, kaj rama boli ali kaj, zakaj se tako drži? No, vse okej. Nikoli pozabil, ker sem še leta nazaj, ker sem imel servis koles, pa je prišla ena teta po kolo, ki je bil popravljen, pa se je tako držala za hrbet, pa tako je hodila, da se je točno videlo, da je križ boli, s to Bogu, ne. In pride po kolo, mi kolo damo, in se vprašam, gospa, vam pomagam dati kolo noter v avto, vidim, da vas križ boli, ne. Nič križ ne boli. Odkje vam to, da mene križ boli? Jaz jo gledam, okej, pa nič, ne. Ampak ona dejansko je imela tako močno senzorno amnezijo, da je bilo na zunaj videti, kako ima trebuh napet, da naprej vleče. Zdaj, ko noče biti puklasta, mora pa s hrbtom se vleči nazaj. Pa v bistvu bi rekli, kot da vleče vrv sama sebe, ne. Ena stran vleče naprej, druga nazaj. In pa seveda,
to povzroči kronično zakrčenost mišic, ki seveda potem ustvarijo grozen ali pa čist pretirano količino potencialne energije, ker je pa za telo dolgoročno nevarno in potem telo poskuša po senzornem delu z bolečino opozoriti to osebo, da je nekaj pogruntaj, ker nekaj ne štima. Zdaj seveda, če ona zanika to, pa ustvari še večjo senzorno amnezijo, potem in ni treba nič narediti, sam na zunaj se pa že vidi, da jo boli, ona pa prav, da ne. No in zdaj, ko pa in to je v bistvu razlog, zakaj pri vajah lahko pride do bolečine, ker v bistvu, če jaz pa ne morem sprostiti zgornjega dela hrbta, poudarjam sprostiti, ne raztegniti, ker raztegniti ga lahko, sem če imaš dosti močno volo ali pa mišice spredaj. In jaz recimo zgornjega dela hrbta ne sproščam, ker imam motorno amnezijo, ki je posledica senzorne amnezije. Zdaj, zakaj do tega pride, je pa še cel kup stvari, ki jih tudi v podcastih razlagamo. Ne? In pa mi ne preostane druga, če hočem iz ramena premakniti naprej, ker je unka me vod vajo rekel tako, ali pa sam delam vajo, ki piše dvigen ramo od tav, ne? In pa če ne gre zlahka, gre pa zgrda, ne? In zdaj, če ste imeli recimo starše, ki, ko niste takoj ubogali, zlahka so šli v zgrda, ne? Pa boste imeli tudi do svojega telesa enak odnos 20, 30, 50 let kasneje. In pa ne boste razmišljali, zakaj je ta rama tako težka? Očitno ne sprostim zgornjega dela hrbta. Kaj pa ne zdaj se moram pa ukvarjati s tem, kaj imam jaz na svojem hrbtu, koliko križev in težav nosim, od svojih prednikov, od partnerja, od firme, zdaj, če imate vi veliko težo na hrbtu, vi ne morete hrbet sprostiti. Zdaj, če imate vi kronično veliko težo na hrbtu, pa ste se na to že toliko navadili, kot na teta, da jo križ pač ne sme boleti, tukaj pa ne smem čutiti, koliko sem preobremenjen. Vi, ko boste šli recimo delati rožo, pa boste hoteli rame počasi dvigniti stran od tav, ni šans, da jih boste lahko dvignili od tav skozi sproščanje hrbta in napenjanje sprednjega dela prsnega koša, ampak hrbet bo ostal napet in pa boste mogli dvigovati mišičen tonus v sprednjem delu prsnega koša in avtomatsko greste v raztegovanje ali pa nategovanje hrbta. Zdaj, če bi vam nekdo pomagal vleči, bi bilo pa iztegovanje. In takrat pa potem je učinkovitost izvedbe giba dramatično slabša in potem porabite čist preveč energije za gib. Prav, tako, ko bi, ne vem, se v prvi vozil v Ljubljano. Vse se da prideti. Sam avto bi pa porabil, če se vprašate, koliko bi več goriva porabili, če bi se v prvi prestavi vozil v Ljubljano, da ne govorim časa. Ko pa če uporabljate vseh 5 ali pa 6 prestav, ne, je tukaj podobno, ampak problem je prvi zakon termodinamike, ki govori, da pač ustvarjena energija se ne more zginiti, ne. Torej, če jaz zaradi tega, ker ne sprostim zgornjega dela hrbta, premočno napnem sprednji del mišice sprednjega dela prsnega koša, pa običajno napnem še vrat, pa čeljust, pa še roke, pa mogoče še trebuh, pa še kaj na nogah naredim, ker sem pač navajen na vse ali nič iti, ne, ker so tako rekli, da je prav, zdravo, ne. Bom pa ustvaril toliko viške energije, ki ga pa dejansko ne bom rabil za premik ram, ker ga rabim zelo malo, in pol ta višek energije se spremeni pol tudi v bolečino, pa v znoj, pa da ti je vroče, ali pa pogosto recimo, da se ne užgejo, taki ljudje užgejo na rekovajih in začne ful zebst, ker zdaj, če ti recimo skozi vajo začneš zmanjševati to nezmožnost sproščanja, pa začneš mišice že malo bolj sproščati, ne pomeni niti približno, da si jih sprostil, ampak so manj napete kot prej, torej pomeni, da so bolj sproščene, je to za podzavest lažji znak, da se bo nekaj, ker zdaj, če nekdo tik pod robom, da bo eksplodiral, če se malo sprostila, eksplodira in pol ga začne oblivati hladni znoj, začne ga zebst, recimo, ko vodim programe, gledaš
vodiš vajo, ki sama po sebi, recimo lok hrbta, ki samo veš, da ni čist nič taga, pač malo napneš hrbet, pa sprostiš trebuh, pa kontra. Človek bi rekel, kaj je lahko na tej vaji taga, da in pa gledaš ljudi na kameri in vidiš, da se vstane, pa gre po deko, pa prije nazaj, pa se pokrije. Čeprav recimo je že program 15 dni, pa je skozi v istem prostoru, pa mu predvidevam isto temperaturo, ne, ampak jo zmrzi neki, ne. Ustraši se, ker če se vprašamo, kakšen odziv na telesu začutimo, ko nas je strah. Vroč ali hladen, ne. Strah nas hladi, jezen nas pa greje, ne. In pa se taka oseba lahko v parih sekundah zelo sladi in ima občutek, kot da je nekdo oken odprl ali nekaj in jo začne zebst, včasih pa še ponoviti zebe in tako. Zato, da na podzavestni ravni prepreči izbruh besa ali pa jeze ali pa gneva, ga v bistvu na tak način, kot da bi nekoga, ki je ful vroč, z hladno vodo polil, da se bo umiril. Isto je, ne. In seveda so potem take stvari, kot so krči, tresenja, kašljanja, zvonjenje v ušesih, dostikrat recimo nekoga med vajo, sploh če je stoječa, prime na veliko ali pa malo potrebo, zehati se ti začne, v bistvu narediš, zaspijo vmes, ne. Podzavest naredi vse, kar je v njeni moči, da prepreči, da bi imela vaja premočen vpliv, da ne bi prišli do spontanosti, ki ne bi bila nadzorovana, ker bi pol seveda lahko pride pa do nepopravljivih posledic, ne. In je treba se zaščititi pred tem. Tako da vsa ta stanja med vajo v bistvu kažejo na nered v telesu, v senzorno-motornem delu živčnega sistema in v živčno-mišičnem sistemu. Po drugi strani je pa treba vedno se zavedati osnovnega, da nered v živčnem sistemu je zrcalna oblika, zrcalna podoba nereda v okolici tega živčnega sistema, torej v okolici, v kateri oseba živi. Sam ta nered v živčnem sistemu med vajo prej opazimo, kot pa nered v odnosih, ker je ta manj nevaren ali pa manj zahteven. Super, zdaj si omenil tudi te odzive pri AEQ vajah. Zakaj pa nastanejo, Aleš, odpori do AEQ vaj? S tem se verjetno srečujejo tako učitelji, ali pa se srečujemo tako učitelji AEQ metode, kot tudi ljudje, ki hodijo na programe, pa mogoče niso učitelji. Zakaj do teh odporov pride in kaj bi bil nek tvoj nasvet, kako jih lahko premagujemo? Nasvet je pač, če hočemo vpliv nečesa zmanjšati, se pravi, ali pa recimo negativen vpliv nečesa zmanjšati na minimum, je, da poskušamo to bolje razumeti. Ker bolj, ko nekaj razumemo, lažje sprejmemo neizogibna, nespremenljiva dejstva. In bolj, ko lahko sprejmemo ta dejstva, bolj vidimo, da če hočemo nekaj doseči ali pa nekaj iz nečesa ven iti, da moramo upoštevati določena dejstva, če nam je všeč to ali pa ne. Zdaj, eno od teh dejstev je, da vsaka sprememba predstavlja odpor, oziroma zahteva, da pride do odpora. Ker če nekaj spreminjamo, potem je drugače, kot je bilo prej in potrebuje dodatno energijo nekaj časa, dokler nekaj, kar je zdaj spremenjeno, ne postane normalno. Pa se pa spet to ulaufa in gre z manj energije. Tudi recimo, če bi merili porabo goriva pri avtomobilu, ki se pelje naravnost, pa ne spreminja smer, pa ne spreminja hitrosti gibanja, ne, se pravi, vse to vsak, ali pa moški še posebej vejo, ženske pa po moje tudi, da najmanj goriva porabite z avtomobilom, če se peljete z enako hitrostjo, se pravi, da ne pospešujete, niti ne zavirate, niti ne zavijate. Da je konstantno, ne? Konstantno, kronično. Se pravi, če se peljete kronično 90 na uro po avtocesti, je to sploh recimo te, ko imajo za električne avtomobile, ki so taki zelo muhasti, recimo glede porabe, ne, so postali mojstri. In če recimo vidiš, da se po avtocesti nekdo pelje pod zgornjo hitrostjo, skoraj siguren, da ima električen avto, pa hoče
čim manj porabiti, da bo prišel do tam, kam se je namenil, ne. In na svet je, pelje se z hitrostjo, konstantno hitrostjo, sprav voz avto čim bolj kronično. In pa se vprašamo, kaj pa, če se voziš kreativno, kar pomeni gas, bremza, levo, desno, ne, v hrib, pod hrib, ne, ker to je tudi sprememba, čeprav tukaj, v hrib, pod hrib bom pustil za kasneje, ker ima drug smisel. Vidiš, da bolj, ko si pa kreativen pri vožnji, bolj avto porablja gorivo, ne. In tukaj lahko se to je pri na vseh področjih enako, nisem pri vožnji, tega običajno vsi poznajo. Ali pa če se spomnite, da kdaj, ko ste imeli, ali pa če ste imela kdaj, da ste imela zelo malo goriva. Večkrat. No, enkrat vem, da ste celo pokvaril, ne, on naredil ko si šla proti meni individualno, ne, sem da nisi prišlo. To je tudi eno od odporov, recimo, ne. No, ampak večkrat se mi zgodi to, ne, da imam sam še za 15 kilometrov ali pa 10 kilometrov. No, in zdaj, če se vprašaš, koliko vpliva ta podatek, ki ga dobiš po senzornem delu, avto ti sporoči na ekran v tebi razumljivi obliki, da imaš samo še za 10 km goriva, ti dobiš senzorni držljaj, senzorno informacijo. Zdaj recimo, če bi ti ta indikator ali pa displej ne bi delal, potem ti ne bi vedela, da imaš samo še za 10. Se pravi, bi imela senzorno amnezijo, ne. No in zdaj, ko pa vidiš to, kako to vpliva na motorno delovanje tebe proti avtu, ali spremeniš način vožnje, manj prestavljaš, pelješ se bolj počasi. Imam sicer avtomatika, ne, ampak sigurno upočasnim pa histerično gledam, ki je naslednja pumpa. Kronično prelaganje pomembnih stvari. Tako, ne, in zdaj, ko gledaš, je tukaj isto. Vsaka sprememba povzroči odpor. In če hočeš odpor premagati, moraš povečati energijo, ki jo vlagaš, ali pa na drugačen način pristopiti. In zaradi tega je pol, če zaprašamo, kakšen je namen AEQ-vaj. Namen AEQ-vaj je, da zmanjšamo senzorno motorno amnezijo, torej spremenimo delovanje senzorno-motornega pa živčno-mišičnega sistema v telesu z namenom, da bolj vemo, kako smo, pa kje smo, pa zakaj smo tako, in iz tega lahko potem pridemo do spremembe. Tako kot tam, če ne bi ti videla, da ti je pokazal, da ima samo še 10 km, se tvoje vedenje ne bi spremenilo in ti bi se peljala naprej, tako kot do takrat, zdaj ali bi prišla ali ne bi, odvisno. Ne? Ampak takrat tega še ne bi vedela. In zdaj, seveda, bolj kot ti skozi vaje, ko bolj točno vidiš, koliko imaš še bencina, ali pa koliko je še do naslednje bencinske, ne, ker naslednji razmišlja, kje sem, kje je naslednja bencinska, koliko kilometrov je do tam, in to se zgodi v par desetinkah sekunde. Ne, naredi. Ja, no. In če pomisliš, kaj bi bilo življenje lepše, če ne bi imela tega merilca gor, pa sploh ne veja, da imam tako malo bencina, bi se še naprej brezskrbno peljala, tako kot sem se do takrat, pač kaj bo pa pol, pač bo. Ne. In v življenju isto, s tem, da pri nas običajno ni tako, da imamo samo še za 10 km, ampak vsak pa, ko zmanjšuje senzorno motorno amnezijo, vedno bolj začne razumeti, kako ga nekaj, kar je delal včeraj, pa kar dela zdaj, kam ga to pele jutri. Ne. In pol začneš vedno bolj dojemati, da moraš narediti spremembo v sedanjosti, če nočeš imeti neko neželjeno prihodnost. Hkrati pa bolj, ko veš, da moraš narediti spremembo, bolj veš, kak odpor boš mogel tovarniško neizogibno premagati, če boš hotel to spremembo narediti. In pa seveda je, lahko rečemo, odpor do vaj podoben, kot da se te popira pogledati, koliko je še bencina noter v rezervoarju, ker če ne veš, ne boli. Kar ljudje so itak skozi govoriš, že sem ni res. Ne. Če ne veš, ne čutiš, da te boli zdaj, samo boš pa prej ali slej začutil močno bolečino in se bo zavedal, kaj si zamudil ali pa kaj si izpustil, ker prej nisi hotel vedeti zaradi takih ali drugačnih razlogov. Tukaj je glavni odpor do vaj iz telesa in glave te osebe, pa seveda je pa še drug odpor, ki
vpliva na to, da nekdo ne dela vajete po odporu okolice. Ker če se jaz odločim, da se bom spremenil, pa drugače dojemam sebe, pa imam višjo čustveno zrelost, pa bolj razumem, da tisto, kar danes delam, vpliva na to, kako bom jutri, pa lahko za nazaj tudi bolj razumem, da tisto, kar sem delal v preteklosti, določa, kak sem danes, pa kak bom jutri. Pa začnem biti bolj odločen v tem, da bom določene spremembe naredil in jih bom dovolj dolg vztrajal v njih, da bo prišlo do spremembe v okolju. In zdaj sprememba v okolju pa v okolju glih tako povzroča odpor pred spremembo. In potem seveda okolje pritiska na nas, da se nehamo spreminjati, ker se pol njim ni treba spreminjati. In recimo, ko v prvi fazi v izvajanju vaj je največ odpora iz samega sebe, potem pa bolj, ko dojameš cel koncept kombiniranja vaj plus filozofije, bolj postaješ učinkovit v tem, da vidiš, kaj je v redu, kaj ni v redu, kaj je prav, kaj ni prav, kaj je pošteno, kaj je nepošteno. In seveda pol si tudi vedno manj zakrčen, seveda si bolj greš proti spontanosti, pa manj si v nespontanosti in pol vedno bolj jasno pokažeš in poveš, pohvališ tisto, ki je dobro, pa pograjaš ali pa protestiraš pri tistem, ki ni dobro, plus tega se vedno bolj zavedaš lastnih dejanj, pozitivnih in negativnih, in delaš manj napak. In s tem tvoja okolica vedno težje pritiska na tebe, da se ne spreminjaj. Plus tega za svojim vzgledom kažeš, kako bi bilo boljše, če bi se tudi oni spremenili na podoben način, ker bo pomeni, da morajo tudi oni pa pri sebi premagati odpor. In zdaj pa v drugi fazi izvajanja vaj, pa učenja AEQ pa pride do tega, da se okolica bolj upira spremembi kot pa ti, in pol okolica poskuša na tebe pritisniti, da se ti vrneš v prejšnje stanje, ker bo pa vse tako, kot je bilo prej. Ker logično pa je tudi, da sprememba vodi v neznano, kar je pa samo za sebe pomeni odpor do tega, upravičen. Zdaj, če oseba primerno dviga čustveno zrelost, potem je bolj zrela, izkušena, preudarna in modra, da lahko spremembe v prihodnosti izvaja dovolj preudarno in modro, da z njimi ne naredi več slabega kot dobrega, in postopoma se vede vedno bolj odraslo, vedno več problemov uredi kot naredi, in pol pokaže vsem v okolici, da se to da, samo če hočejo, pa če znajo. In pol postopoma tudi odpor okolice se popusti, čeprav ne vedno, ker včasih okolica pa toliko vpeta v svojo travmo, pa kronično toksičnost, da pa ne moreš druga kot ali pač iti nazaj na staro, ali pa zapustiti to okolico pa stvariti novo. Kaj pa področje, recimo, kako bi svetoval tistim, ki izvajajo AEQ vaje, kdaj je ravno prav? Oziroma, kolikokrat tedensko mogoče, ali pa ko jih izvajajo, koliko časa je primerno, da se jih izvaja v tistem dnevu? So tukaj kakšne usmeritve? Ja, minimum je 3, nekako maksimum je 6. Na teden? Na teden, ja. Glavno merilo ali pa v bistvu edino merilo, ki se tukaj uporablja, je tisto, kar sem že prej rekel. Ko veš, kaj delaš vajo prav. Ker ko veš, kaj delaš, boš vedel, da si nekaj naredil prav ali pa narobe. Ker čutiš in te zanima. Ne razmišljaš, da delaš vajo, pa razmišljaš o nečem drugem, ker pa v resnici ne veš, kaj delaš. Sposobnost, da veš, kaj delaš, je pa odvisno od tega, koliko imaš zavestne pozornosti na razpolago. In zaradi izjemnega povpraševanja po naši zavestni pozornosti z vseh koncev in krajev okrog nas, je seveda to, da imamo dovolj zavestne pozornosti, ni samoumevno. In pride do tega, da smo recimo utrujeni, preutrujeni, preobremenjeni, in pa se uležemo in delamo vajo in je nič. Pač narediš neko gibalno prakso, ki pa sama po sebi
ti ne da nekih novih spoznanj o tebi, ali pa tudi spoznanje, ki ga dobiš pri AEQ, je, da ne čutim ledvenega dela hrbta. To pomeni, da delate vajo prav. Ker veste nekaj, kar prej niste. To nekega spoznanja, ne? In pa razmišlja, zakaj pa ne? Zakaj je to dobro? Ali pa slabo? Ker vedno najdeš, da nič ni brez veze, tako kot sem že večkrat rekel. Ne? In ko rečemo stalno, kaj, nič ni slučajno. Ne? In pa začneš, zdaj, problem je pa ta, da ko ti začutiš, ali pa se zaveš, da ledvenega dela hrbta ne čutiš, je pa naslednje vprašanje, zakaj. In pa je odgovor na to je lahko zelo smoten. Kdo ve, kaj je. Lahko je recimo dedek tolkel s pasom, ko si bil majhen po hrbtu in mogel si pa k njim hoditi vsak dan, zato ker te niso mogli dati v vrtec, pa si mogel pol tam biti, ker te niso starši imeli kam dati, ker so mogli hoditi v službo. Dedek je pa v bistvu, ker je bil toliko besen na svojega fotra, je pol tepel svojega vnuka, recimo, ne. In po eni strani nisi hotel tam biti, ker te je vse bolel, po drugi strani si pa mogel tam biti, ne. In pa pač narediš senzorno amnezijo v hrbtu, zato da ne čutiš te bolečine, da pol preprečiš, da bi spontano pobegnil od babice pa dedka nekam ven, v hosto, pol, ko bi te pa najdel, bi te pa še foter prebutal, ne. Ali pa karkoli bi že bilo, to sem za primer dam, ne. Tukaj pol pride do tega, koliko vaj delati, ne, ker moraš v bistvu biti sposoben, če hočeš vajo uporabljati, moraš zavestno pozornost usmerjati v izvajanje vaje. In zdaj, če tega ne moreš, ali pa nočeš, ali pa ne smeš, zaradi takih ali drugačnih interesov, ki jaz sem že tudi govoril, imaš odpor do vaje, ali pa tudi, ali pa nimaš časa za vaje, nimaš pozornosti za vaje in seveda potem vaj ne moreš delati. Tako da, seveda je pa relativno spet to, da, mislim, kaj se zgodi v praksi je to, da na začetku vaje delajo vsi zelo predano. Reče, ok, zdaj bomo pa mi to, pum in bum, gremo dol vsak dan. Imel sem že primere pri enem gospodu, ki je delal vsak dan 3 ure vaj, ne. In pa po 2 mesecih je bil čist gotov, ni mogel več nič, ne. Sam ni pa dvigoval čustveno zrelo, sam vaje delal, ne. In je rekel, s to bomo jim pomagali in to je to. Pač delo jih je sam. In se nisem mu splačal na koncu, mu ni bilo dobro, ne. In zdaj, ko vaje dela saj približno v redu, da si saj približno pozoren, pa da imaš čas za njih, se začne zmanjševati SMA, začneš vedno bolj čutiti samega sebe in se v bistvu začneš vedno bolj bati tega, kar se ti bo zgodilo, če boš šel naprej, da bo prišel do sprememb, začneš čutiti vedno več odpora. In kaj se pa zgodi, na zavestni ali pa podzavestni ravni poskrbiš, da ti zmanjka časa ali pa pozornosti, da bi izvajal vaje. In pač pridejo neke stvari vmes, nekaj se zgodi, pa rečeš, pa hudiča, koliko glih zdaj, pa ker ni škoda, zdaj pa vaj ne moram delati, ker nimam časa, pa pride nek obisk, pa se glih uležeš, da boš vaja delal, pa telefon zazvoni, pa ali nekaj se pokvar, ali se uležeš, pa 5 minut vaja delaš, pa se spomniš, da nisi nekaj naredil, ker je ful pomembnega, ali pa da moraš hitriče v trgovino kupiti nujno to pa to, in pa v bistvu vaje ne narediš, ne. Ali pa pride maček mim, pa se hoče božati, ali pa pride pes zraven, pa se ti pokne tam ob tebe, pa to na programih, ko tega je od zajcev do papig, do psov, mačk, hrčkov, vsega vidiš. In točno vidiš, ko tiska vajo dela, jaz sem vedno tako, da vam najprej razlagal, pa vajo, ko vodim, jo vodim v kontekstu razlage. Zato, da tisto, kar sem razlagal skozi vajo, začutiš. In točno vidiš, ko nekom klikne nekaj not v telesu in tisto, kar je prej poslušal, pa je začutil telesu in pes pride, tako je zraven. In ko da imaš čas tak občutek, ko da ga je on poklical, čeprav leži, pa se ukvarja z vajo, pa se sekira, kvar počne in
pes začuti, da ga lastnik rabi in pride ali začne praskati po vratih ali nekaj naredi. Nekaj se zgodi, ne? Tako je, ne. In zdaj so v bistvu pri izvajanju vaj največji problem pa izziv ustvariti dolgoročno čas pa pozornost. In tudi, ko me sprašujejo, ali si lahko z AEQ-jem pomagam ali ne, je osnovno vprašanje, če boste lahko si vzeli določen čas pa namenili tem določeno pozornost, pa ja, drugače pa brez veze. Ustvarite si prvo ta dva osnovna pogoja, pol je pa smiselno, da greste v izvajanje vaj, ker drugače boste sami sebe zdriblali, če ne prej takrat, ko bo okolica na vas pritisnila, da kva se greste. Zakaj spreminjate nekaj, ker je bilo do zdaj čisto v redu, ker so toliko generacije živeli na tak način, ti moraš pa zdaj nekaj spreminjati, kdo pa misliš, da si. Zdaj moramo mi vsi, zaradi tega, ker ti delaš vaje, pa dviguješ čustveno zrelost, se bati, kdaj boš ti prišel, pa nas boš nekaj vprašal, ti, kak je bilo pa včasih to pa to. Ne? To sem glih zdaj imel pred kratkim, ki je hčerka, ki je bila na 2 programih, se pravi, kot 50 dni je vaje delala, pa se je to učila, je pol šla domov k mami na kosilo in je pol vprašala pač, koliko je zanosila z njo, ne, in mama čisto okrog padla, ne, da kaj to sprašuje, da to je nič ne briga, ne, ona je imela pa težave z rodili take, da so ji mogli vse ven zrezati, ne, in je pa skozi razlage dojela, da nekaj ni moglo biti v redu z odnosom njene mame do nosečnosti in do vsega tega in pol, ko je vztrajala, ne, ker je imela pa že toliko višjo čustveno zrelost, da je vedela, da če se mama tako odzove, da je to tisti preventiv napad, ne, daj, ne mešaj drek, pa še bolj smrdi, ne, to, ali pa Hrvati imajo ne diraj lava, dok spava, ne. Sem hotela reči, ja. No, ampak je vztrajala in pol je mama razložila prvič, pa je čez 40 stara, in pol je v bistvu se obe dojele, da to ni tako bilo nedolžno, čeprav so pa spet obe razumela, da takrat, ko se je pač to zgodilo, mama ni imela druge variante kot to, kar je imela, tako da v bistvu ni noben ni kriv, ni dolžen, zgodilo se je in zdaj, ko to razume, lažje razume svoje telesne pa čustvene odzive in pol tudi spreminja svoj odnos do partnerja, ki je temu primerno tudi bil zelo slab, ne. Bila je pa še vedno z njim zaradi tega, ker je pa ful trpela, ker se je mama zelo zgodaj ločila in je živela sama z mamo in ni hotela ona biti ista, da bo bila sama svojo hčerko in je pol vztrajala v partnerski zvezi z partnerjem, kljub temu, da je bila zelo nezadovoljna z njo, po drugi strani pa ni znala ustvariti boljšo partnersko zvezo, ker ni imela pri mami nobenega vzgleda, še manj pa pri očetu, ne. In zdaj je to, ker hoče pa s partnerjem ostati in zdaj v bistvu nadaljuje z dvigovanjem čustvene zrelosti njene, ne, in partner tudi vedno bolj vidi, da je vedno manj nezanesljiva, da je vedno manj vzkipljiva in da ji lahko vedno bolj zaupa in zdaj se tudi njegov odnos do nje spreminja kot reakcija na njeno spremembo, ne. Spoznanje pa sprememba, ne. Ja, sem ji rekel, da je to en najtežjih nedelj, kar jih je imela v življenju, ne. Ja. Kaj pa, a kdaj komu svetuješ, da izpusti izvajanje vaj ali pa da jih celo začasno prekine, zato da ne pride do tega preveč, pa kot si že prej omenil, lahko celo do izrabe vaj ali pa zlorabe AEQ vaj? Ja, pogosto. Kakšni so primeri, ki vodijo do tega predloga? Premočne telesne reakcije so, ne. Recimo pride do nespečnosti, pride do bruhanja, pride do tresenja, pride do vrtoglavic, pride do močnih bolečin, ki se selijo po telesu, se pravi, niso skozi v enem in istem delu telesa, ampak so na različnih delih telesa, pa te en dan boli to, pa pol drug dan neha, pa te boli nekaj drugega. To so vse znaki, da greš z spreminjanjem hitreje, kot podzavest prenese. Kot se dviguje čustvena zrelost? Tudi, ampak se tudi dvig čustvene zrelosti je sprememba. In tako, kot sem že prej razlagal, podzavest ima neko konstanto
ali pa bomo rekli ne konstanta, bolje toleranco. Ima neko toleranco na spremembo, ki jo dopusti, če greš pa izven te tolerance, te pa po glavu seka ali pa pač te pa ustav. In ko pride recimo do takega poslabšanja počutja, izgube energije ali pa močne izgube časa, je to znak, da je treba umiriti. Da je treba biti sočuten do telesa in podzavesti in seveda tudi do okolice. Ker zdaj, če se en prehiter spreminja, zaradi tega, kar sem prej razlagal, kak ima podzavest odnos do hitrosti spreminjanja, se tudi v okolici pojavil, zaradi tega, ker če ste vi kar na lepem čist drugačni, koliko se bo okolica na vas odzvala. Tudi če ste pozitivno drugačni, ta je pa čuden, tem pa ni za zaupati, ker hitrost spreminjanja povečuje nezaupanje. Ali pa dvomite, da je to res globoka sprememba, ampak je samo na zunaj, ko Bog dlako menja narave, pa ne, da je samo površinsko. In če se nekdo samo na površini spremeni, mu logično ne moreš zaupati in imaš pol do tega človeka odpor. Ali je to podzavestno, je zavestno, je v bistvu tukaj vseeno. Tako da na osnovi reakcij na vaje vsakdo sam pri sebi že začuti, da to pa ni v redu ali pa ga telo ustavi, da niti ne more delati vaj. Da se more ustaviti zaradi tega, da se skalibrirajo stvari in da ga v bistvu nauči, dokje lahko zavestno spreminja sebe pa okolico, pa da s tem ne prestopi mej podzavesti. Da ni preveč. Tako. A pa ta zaustavitev potem pomeni lahko en teden, en mesec? Odvisno. Lahko je 2 dni, lahko je pol tedna, lahko je en teden, lahko je več tednov, več kot 2 tedna že ne. Ali se pa samo da na svet, da se določenih vaj ne dela, ker se lahko vidi, da določen gibalni vzorc, kot sem prej razlagal, rame naprej, ali pa če bi še rekel, zdaj vas stegn roke, pa pet z rokom naprej. Čeprav sem roke naprej premakne, lahko to izjemno močen čustven odziv da ven. In zdaj, če učitelj ve, kaj dela, lahko tudi to uporablja. To je recimo na visoki stopni, kjer poskušamo, ker v bistvu določamo in odpravljamo senzorno-motorno odtujenost. To je pa čisto en drug spet del, kot danes ne bova o tem. Tam recimo ga namenoma daš v tako pozicijo, zato da sama stranka začuti in se more soočiti s tem, kam ima not vse. Ker to ti vidiš že veliko prej in pol jo moraš počasi skozi nižanje senzorno-motorne amnezije in višanje čustvene zrelosti jo pripraviti, da bo bila pol sposobna iti pa v odločne protokole, pa vaje visoke stopne zahtevnosti, pa aekofascijo, ki so pa namenjeni za odpravo senzorno-motorne odtujenosti. Se mora pa prvo narediti konkretno spremembo na senzorno-motorni amneziji, da lahko gre sploh na ta del. In takrat v bistvu se lahko opazi, ali pa rečeš, teh vaj nekaj časa ne delaj. Čeprav generalni svet je, da tista vaja, ki mu je neprijetna, je tista, ki jo najbolj rabi. Samo ne sme biti pa pretirano neprijetna, ker od vsega začetka se pri AIQ-ju učimo razliko med uporaba, izraba, zloraba. In seveda, če hočeš pa dovolj točno določiti, ali nekaj uporabljaš, izrabljaš ali zlorabljaš, moraš imeti pa v tem primerno nižjo senzorno amnezijo, da sploh veš, kaj delaš. In teda je vse povezano v en krog. Bolj ko veš, kaj delaš, bolj veš, ali uporabljaš, izrabljaš ali zlorabljaš. Torej, bolj ko vaje izvajaš pravilno, bolj ti pomagajo, hkrati se pa bolj zavedaš, daj moraš nehati ali začasno vaje sploh, da prideš, da se sistem umiri, ker lahko pride do močne reakcije avtonomnega živčnega sistema, ali pa da samo določene vaje nekaj časa ne delaš, ali pa da, ker je še najbolj pogosto, pa da v bistvu se začneš ukvarjati s tem, zakaj ti določen odnos
do izvajanja določene vaje naredi tako alergično reakcijo. In če bi vajo drugače naredil, dal drugačno pozornost, se drugače premikal, kaj se pa takrat zgodi? Ali pride isto do take reakcije ali ne? In pa začneš razmišljati, zakaj glih tukaj. Kaj se glih takega zgodi, ko vajo naredim na tak način, da moja podzavest odreagira tako histerično ali pa panično, ne? Ali pa da zamrznem čist, ne. In tako da tukaj je veliko razlik, zato se pa tudi AEQ vaje vedno učijo v živo, skozi pri AEQ učiteljih, ne, ker včasih kdo reče, ja, pa sem dobil opis te vaje od prijateljice, ne, ali pa prijatelja, nisem nič razumel, za kaj se gre, pa sem imel kar delal, pa mi ni bilo dobro, ne. To ni, to vaje se učijo za delati po knjigi, za delati tako, sam vaje delati, ali pa delati po posnetkih, zato je AEQ somatika, sem tisti pa namen sproščanja, ne pa dvigovanja čustvene zrelosti, je čist drug princip. Seveda pa tudi pri AEQ somatiki lahko greste v delno znižanje senzorno-motorne amnezije, da se malo bolj čutite, da pa pogruntate, da vam manjka čustvena zrelost in pa greste pa do AEQ učiteljev, pa nadaljujete tam, ne, sprav. Rečemo, da je AEQ somatika neke vrste vrtec, pa greste pa v osnovno šolo, pa naprej. Ne? Ja. A lahko mogoče čisto en kratek primer uporabe izrazov, uporaba, izraba pa zloraba. Da bodo poslušalci lahko ta del razumeli. Verjetno ta primer, kot si ga prej dal, je bila že zloraba AEQ vaj, ne? Ko je nekdo dobil od nekoga te vaje, pa jih izvajal. Recimo hrana. Hrano lahko uporabimo zato, da se najemo, da v bistvu nadomestimo porabljeno energijo, da recimo z njo doživimo neko socialno druženje, občutek pripadnosti, da se imamo lepo, ko smo, ne vem, na kosilu s kom, pa imamo prijeten pogovor, in se recimo s takim obrokom nahranimo tako kemično kot recimo duševno, ne. To je uporaba hrane, ne. Izraba hrane je, da recimo delamo pa treniramo preveč. V resnici sem tega niti ne čutimo na telesu ali pa nočemo čutiti, ker imamo določen cilj, da moramo se pripraviti za nek dogodek, neko tekmo ali nekaj, in pol več jemo, zato da lahko več treniramo, ne. To je že izraba hrane. Ne. Zloraba hrane je pa, da recimo zaradi neprimerne čustvene zrelosti in previsoke senzorno-motorne amnezije nas privlačijo osebe, ki imajo podobno podzavest kot recimo oseba, ki nas je v preteklosti zlorabila. Zavestno so sicer drugačni od te osebe, podzavestno so enaki in nas v bistvu glih zaradi tega pritegnejo, ker so nam znani na en način, pa neznani na drug način. In pa smo s to osebo in zdaj taka oseba recimo nam potem, dlje ko je z nami, bolj naša podzavest in njegova skupaj stopijo in ustvarjajo okolje nove zlorabe. In čutiš, da ni dobro, čutiš, da to ni to, čutiš, da se ne obrača v ono smer, v katero si mislil, da bo, želel si, da bo, pa upal si, da bo. In pa v bistvu vedno več recimo poješ čokolade. Ali pa si spet razočaran, ker se ne drži dogovora in čutiš noter v želodcu neko tako čudno kepo, praznino, ali pa imaš v želodcu polno gneva na to osebo, da bi mu oči spraskal ali pa glavo utrgal ali pa nekaj, pa moraš to nekako pogasiti in se pa greš v zmrzovalnik, vzameš bano sladoleda pa poješ pol bane, pa se s tem ohladiš in recimo z glukozo pa fruktozo pomiriš, ne. Ko se umamiš, ne, in možgani ne delajo več tako dobro, kako bi lahko, to je pa zloraba hrane, ne. In zdaj pa se vprašaš, kaj je lažje, ali pojesti pol banice sladoleda ali pa
se sooči z dejstvom, da nekaj ne štima pri meni in pri njem, iti v proces dviga čustvene zrelosti, proces spreminjanja podzavesti, da potem lahko ti kot celota vplivaš na drugo osebo drugače, pa se on pol zaradi tega vede nazaj do tebe drugače, ali pa da spoznaš osebo, ki ima drugačno podzavest, kot je bila pa tista od unga, ki te je zlorabil ali pa zlorablja, je pa seveda odgovor jasen, ne? Lažji sladoled, ne? In pa dobimo zlorabo. Katerokoli stvar v življenju lahko uporabljamo, izrabljamo, jo zlorabljamo. In vprašanje je, ali je to akutna izraba ali zloraba, ne? To je še nekako, še gre, ne? Če pa kronična, pa smo pa v problemih, ne? Okay. Še zadnjo stvar bi te vprašala, Aleš, danes. In sicer Izvoli. srečuješ se z raznoraznimi situacijami, z raznoraznimi klienti, ki hodijo k tebi ali pa stranke. In zanima me, a te sploh še kakšen primer preseneti? Ne. Ne več, že dolg ne. V bistvu že prej sem veliko proučeval ali pa me je zanimala recimo vojna, pa podobne te stvari, recimo te težki dogodki v človeški zgodovini. Tudi razumem, zakaj. Pa sem mislil, da sem že kar nekaj prebral o teh grozodejstvih, pa vsem tem skladno s tem, ko sem svojo čustveno zrelost dvigoval, so seveda tudi prihajale vedno bolj zahtevne stranke, ki so imele vedno večje, pa vedno hujše travme. Pa v bistvu vidiš, da človeška, da zlo, srd, maščevanje, prezir, pa gnus, da v bistvu nimajo meja. Hkrati pa vidiš pa tudi, ker je pa seveda spet, ker vsaka stvar ima svoj kontrast, ne. Da pa je tudi odpornost človeka, pa njegova želja po biti bolje, enako neskončna kot sposobnost, da nekom drugem ali pa sebi naredimo slabo, ne. In namen AEQ je glih ta, da dejansko poveča sposobnost, da se nekdo opolnomoči, ampak ne samo tako, da se nahajpa pa prepriča sam sebe, da zdaj pa to on zmore in konc, ampak da se dejansko celostno spremeni in počasi dobiva vedno večjo moč in gre ven iz nemoči, v katero se je ali pa so ga postavili v preteklosti, in s tem v bistvu postopoma prekine kroženje in ponavljanje travm, ampak začne svoje gibanje iz krožnice spreminjati v spiralo, ki se počasi dviguje v boljše počutje, boljše odnose in s tem v bistvu pušča dejansko dobesedno in v resnici pušča težko preteklost, v kateri se je zataknil in je krožil v njej lahko več generacij, ne samo on, ampak tudi njegovi predniki za sabo in se premika v boljši jutri. Tako da preseneti me pa res več nič ne. Pa se ti kdaj zgodi, da zaradi tako hudega primera postane za stranko res prepozno in jo zato zavrneš obravnavo? Ja. Se tudi zgodi? Ja, ker oziroma določene stvari se ne da z AEQ-jem reševati. Je treba druge pristope uporabiti ali pa skozi druge pristope ustvariti neko kakor toliko stabilno okolje, v kateri ima oseba lahko najde dovolj časa pa dovolj pozornosti pa tudi poguma ali pa zaupanja, da jo okolje zaradi tega, ker se bo bolj čutila pa bila bolj čustveno zrela, ne bo potem spet zlorabilo ali pa jo napadlo. Ker dostikrat se zgodi, da na začetku je okolje zelo suportivno, dej, se to je dobro za tebe in tako naprej. Pa v določeni točki, ko pa ta oseba, ki se uči AEQ, zgubi tisto kronično zavrtost v odnosu do nekoga, pa začne postavljati neprijetna vprašanja ali pa se začne odzivati drugače,
kot prej. Je pa ta navdušenje nad tem, da se uči AEQ, se stopi ko sneg avgusta. Ne. In je pa za tistega, ki to dela, takrat zahtevno. Ne. In zdaj, če je dovolj dvignil čustveno zrelost, da reče v redu. Ne. Zdaj vidimo, koliko je ura, vsaj začasno, in nadaljuje mimo tega, ter tej osebi, ki ga je zdaj zapustila začasno ali pa trajno, reče, vsak se odloča po svojem, ne, in ker spet učimo se biti bolj odrasli. In odraslost pomeni pa tudi večjo samostojnost. Pomeni, da lahko nekaj časa si tudi sam, da se najdeš, da se sestaviš, da toliko se bolj spoznaš, da vidiš, kaj tvojo podzavest privlači, pa kaj jo odbija. Jo začneš toliko spreminjati, da nehaš privlačiti ljudi, ki te spravljajo v podobno, ki te držijo v kroženju, ampak da začneš privlačiti v svoje življenje ljudi, ki so tudi sami v spirali dviganja, tako kot ti. In pa seveda z roko v roki v takem primeru gre lažje. Ne? Zdaj, če imaš pa ti osebo, ki kroži v istem, pa se drži z roko za njim, pa bo tvoja spirala bila bolj na gost navita, ker te ne bo pustil, da greš gor. Kar je dostikrat tudi nujno, zaradi tega, ker sploh na začetku, v prvih parih mesecih uporabe, so ljudje lahko pretirano navdušeni nad to spremembo in potem hočejo iti v prehitro, preredko spiralo in pa lahko grejo v Ikarov sindrom, ne, da pa grejo prehiter, previsok in pa spet padejo nazaj dol v depresijo. Tako da dostikrat je ta oseba, ki vas bremza, ni nujno, da vas bremza zavira zato, ker je ona toliko trda ali pa se noče premakniti naprej, ampak v bistvu bolj ve kot vi, koliko hiter je, glih prav hiter. In dostikrat je ta oseba tudi AEQ učitelj, ki pove, mir se, ustavi se, ne rabiš iti na ta seminar, počakaj, pa iti pol naprej, ko boš pripravljen za to, ali pa na karkoli druga, zaradi tega, da ne bo šlo preveč hiter naprej, ker pa se pa, tudi tako kot z avtom spet, če v Wing pripelješ prehiter, je vsega konc, ne. In včasih nimaš niti popravnega izpita. Sicer pri AEQ ni nikoli tako, da bi se to zgodilo, ker en od načinov, ker kaj delaš pri AEQ je, da znižuješ senzorno motorno amnezijo, torej tudi veliko prej začutiš, kdaj greš iz uporabe v izrabo, oziroma prej začutiš zlorabo in se umakneš nazaj v izrabo ali pa celo v uporabo. Tako da je pa seveda so pa tudi stanja, kjer je oseba že toliko, ima živčno-mišičen sistem že toliko v slabem stanju, da enostavno je prepozno. Ne. Ali so pa okoliščine take, da vidiš, da oseba išče še en nov pristop, na katerega bo lahko pa izvalila krivdo, da ne more biti boljš, čeprav v bistvu noče biti boljš. In ga pa zlorabi na tak način. Velikokrat rečem, da če se ne ustavimo sami, nas ustavi življenje. Ne? Ja, to je brezizhodno. Res je. Okay. Bi želel poslušalcem dodati še kakšno zaključno misel? Mislim, upam, da sem dovolj razumljivo razložil, kakšne so možnosti, koristi in nevarnosti uporabe AEQ-ja, ker vsak pristop, vsaka metoda ima črno in belo stran, ne. In samo ime AEQ, kratica AEQ pomeni aequitas, pomeni ravnovesje, kar pomeni, da je treba najti tudi pri vaši uporabi AEQ-ja ravnovesje med preveč pa premalo, med prehitro pa med prepočas, ne. In to ni enostavno, sploh v današnjem času, ko je časa malo ali pa premalo. Sem po drugi strani, pa tako kot sem že tudi večkrat v podcastih razložil, je glih sedanji čas z vedno bolj učinkovito tehnologijo tisti, ki nam omogoča, da imamo več časa za sebe, ker nam tehnologija pomaga urejevati stvari, ki bi jih prej morali sami. In veliko lažje, ko naše babice pa dedki najdemo 1 uro ali pa 2 časa za sebe, pa en za drugega, ker imamo drugačne
zmožnosti, ker ne rabimo več oblek prati za potokom, ampak imamo pralni stroj, sušilni stroj, zdaj imamo že likalne omare. Prek računalnika se dajo stvari avtomatizirati, pospešiti, ne rabiš več hoditi na banko, plačevati položnice, ampak jih lahko plačaš od kjerkoli, avtomatsko naštimaš in ogromno časa prehraniš. In ena trgovinska veriga je imela eno uslugo spletnega nakupa in so imeli na vrečkah napisano, pomisli, kaj boš storil z uro, ki si jo prihranil. Na tak način. Ne. In teh ur je lahko veliko. In pa ko na tak način skozi AEQ zmanjšaš odtujenost, ki si jo mogel imeti odprej, se ti odprejo nove perspektive in lahko postopoma izboljšaš svoje življenje na načine, ki sploh nisi imel predstave, da je možno, tako kot si tudi sama pred snemanjem rekla, da če bi te nekdo 3 leta nazaj vprašal. Si ne bi mislila, da bom danes tukaj, kjer sem. Tako. In jaz sem vesel, da si tukaj, kjer si. Hvala lepa. Tudi jaz mislim, Aleš, da si odgovoril na mnoga vprašanja, ampak se veš, ne, jaz jih vedno še enih 5-10 dam na lager, tako da mogoče pa še kdaj ob kakšni drugi priliki še kaj nadaljujeva. Z veseljem. Super. Tudi z moje strani z veseljem. Vam, dragi poslušalci in gledalci, pa hvala, da ste ostali danes z nama. Želim vam en čudovit dan in nasvidenje do prihodnjič. Nasvidenje.